Dobro večer vsem skupaj in lepo pozdravljeni v imenu Društva arhitektov Velenjske in Bele krajine. Spravili smo se v tem zanimivem ambientu. Organizator naproša, da bodite pozorni, ko se boste premikali po dvorani, če boste slučajno izstopali, oziroma potem, ko boste šli ven, ker kot vidite, tla niso dokončana. Ampak mogoče tudi tak prostor lahko spodbudi k živahni debati in mogoče bolj iskrivem razmišljanju. Skratka, dobrodošli na pravokotni mizi, ki jo posvečamo mestni tematiki, se pravi soočenje z mestnim prostorom in soočenju z županskimi kandidati mestne občine Novo mesto. Moje ime je Mitja Simič, če me poznate, sem krajinski arhitekt, konzervator in član društva Novo mesto. Z mano pa so danes tukaj, početivljiko ena, Gregor Macedoni. Poznamo ga predvsem kot nedaljnega predsednika društva novomeških študentov, kot direktorja GOGE in tudi kot dejavnega občinskega svetnika. Pa tudi kot županska kandidata izmed 4 let. Naprej od njega je dr. Milena Kramar Zupan, poznamo jo predvsem kot direktorico zdravstvenega doma v Novem mestu in tudi kot župansko kandidatko izmed 4 let. Naprej, mogoče malo bolj novo ime, nova podoba, Matic Vidic, poznamo ga predvsem kot študentskega funkcionarja in tudi kot občinskega svetnika. Naprej Mojca Špec Potočar, magister Mojca Špec Potočar, poznamo jo predvsem kot direktorico razvojnega centra in tudi kot aktualno podžupanjo. Naprej tukaj je Rafko Križman, poznamo ga kot nekdanjega direktorja Agencije za šport, kot podžupana in kot sedanjega direktorja komunale. Naprej je Uroš Lubej, poznamo ga kot profesorja novomeške gimnazije, dolgoletnega urednika revije Park, zadnje 2 leti pa tudi kot aktivnega oziroma aktivista protestniškega gibanja v Sloveniji. Naprej je magister Jože Kube, poznamo ga kot pomembnega službenca mesta občine Novo mesto in kot direktorja, nekdanjega direktorja občinske uprave in tudi kot sedanjega vodja urada, mislim, da je za promet, okolje. Tako. In na koncu še Bojan Kekec, poznamo ga kot nekdanjega direktorja komunale in kot člana občinskega sveta in tudi kot člana državnega sveta. Teme, ki jih bomo obravnavali, predstavljajo, bi mogoče rekel, že nekakšne mestne travme, večina njih. Jaz se zavedam, da mi tukaj v teh 2 urah oziroma v tem kratkem času, ki jih imamo na razpolago, ne bomo rešili, lahko pa vendarle razmišljamo o njih, lahko vsak od njih zavzame svoje stališče do njih. Začetek pa bi mogoče prosil, da vsak županski kandidat od začetka do konca v 1 minuti na kratko pove, zakaj kandidira in kakšne so njegove priložnosti oziroma kakšne so njegove prednosti po njegovem mnenju. Prosim. Hvala. Jaz bi vas vse lepo pozdravil v tem, bom rekel, razgibanem, zanimivem prostoru. Sem novomeščan, stanujem na Drski, prihajam iz gospodarstva in prihajam tudi za temi izkušnjami, temi znanji in mislim, da lahko te znanje in izkušnje uporabim za vodenje občine. Mislim, da če sem pred 4 leti kandidiral in sem takrat navajal razloge in vzroke, zakaj je treba občino voditi drugače, da so te vzroki danes še bolj potencirani, še bolj izraziti. Zato sem se odločil še enkrat za to pot in verjamem, da mora Novo mesto začeti izkoriščati svoje priložnosti. Bom pa za konec še to rekel, sem človek, ki ima tudi odnos do prostora, tudi v času volilne kampanje, namreč vsaj 4 kandidati ne vejo ne, kaj je to zakonodaja, ne, kaj so je to prostor v primeru, ko kršijo tako zakonodajo kot prostor z svojimi reklamnimi panoji. Hvala. Prosil bi res, da se držite 1 minute. Pa. Hvala lepa. En lep prijazen pozdrav tudi v mojem imenu.
Torej, Milena Kramar Zupan, več kot 20 let sem delala v gospodarstvu, čeprav me zdaj vsi poznate iz zdravstvenega doma. V gospodarstvu, torej na vodilnih delovnih mestih, kjer sem si nabrala kar nekaj dragocenih izkušenj, s katerimi, ki so mi veliko pomagali, da sem pred 7 leti, ko sem prišla v zdravstveni dom, sanirati zavod, torej v javni sektor, uspela skupaj s sodelavci narediti to, kar imamo danes. Se pravi, zdravstvenega doma v Rasulu, pravzaprav danes eden, ali ne eden, ampak najuspešnejši zdravstveni dom v Sloveniji. Po nagovarjanju številnih občanov in po lastnem premisliku sem se odločila, da občankam in občanom ponudim svoje znanje, izkušnje, sposobnosti in pripravljenost na res garanje, da skupaj tudi iz mestne občine naredimo najuspešnejšo občino v Sloveniji, pravo središče, pravo regijsko središče nacionalnega pomena. Imamo odlično gospodarstvo, sposobne ljudi, potrebujemo vodenje sposobnega vodjo občine, ki bo usmerjen v ljudi in z občutkom za ljudi. Vem, da je izziv zahteven, ni enostaven, verjamem pa dosegljiv. Zakaj ravno jaz? Zaupam vase, mislim, da sem dovolj odločna, da stvari, ki si jih zadam, tudi izpeljem, sem dovolj ustrajna, predvsem pa znam povezovati ljudi, saj tako si predstavljam, ker imam občutek, da naši občini dejansko manjka ravno to, torej da se povežemo vsi tisti, ki smo sposobni, ki želimo delati v dobro naše občine. Hvala lepa, res bi prosil, da se predvsem skoncentrirate na bodočnost, ne toliko na zgodovino in da se držimo od 1 minute, sicer ne bomo prišli skozi. Hvala. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu, sem Matic Vidic, podjetnik, imam svoje podjetje, ki se ukvarja z gozdarstvom. Zmeraj sem rekel, da mora pravi človek tudi politiki, tudi samega začetka se prav začeti z rokami delati, zato tudi sam, ko se ukvarjam s startup podjetništvom, pa ko se ukvarjam z mladinsko tematiko, pa konec s politiko, s traktorjem šla sem hlode, no? Zato da je še pol fitness in vse dobro, predvsem pa zdrav duh v zdravem telesu in tudi zdravo razmišljanje. Odločil sem se za kandidaturo, predvsem tem, ko se videl, da so ene in isti ljudje, ene in iste zgodbe in ene in isti odgovori, principi, razmišljanje ponavlja. Jaz mislim, da je dovolj mladih sposobnih, dovolj mladih, ki so sposobni tudi starejšimi navezati komunikacijo in s tem z modrimi glavami pelati stvari naprej. Mislim, da Novo mesto res rabi nove ljudi in rabi tudi novo razmišljanje. Zato tudi odločitev za mojo kandidaturo. Hvala. Ja, tudi v mojem imenu en lep pozdrav. Sem tukaj zbranim v takšnem posebnem ambijentu. Sem Mojca Špec Potočar in sem se odločila kandidirati za županjo Novega mesta zato, ker vidim, da skupaj z občani potrebno spremeniti in dvigniti kvaliteto življenja in seveda od človeka kot takega v našem okolju. Seveda pa glede na izkušnje, ki jih imam na osnovi dolgoletnega dela, 26 let delam v Novem mestu, od tega več kot 20 let na področju gospodarstva in zadnjo desetletje na področju podjetništva, predvsem mladega podjetništva oziroma delo z mladimi, da si ustvarjajo svoje delovna mesta in zato seveda sem tudi ugotovila, da je potreba po ustvarjanju in ohranjanju in dvigovanju našega mesta kot gospodarskega središča, tako gospodarskega nacionalnega pomena, kot tudi seveda kulturnega, športnega in tudi vsestranskega, da zato aktivno prispevam k temu, da se mesto razvije in seveda tudi s tem, da kot prostovoljka vem in kaj potrebuje človek, se dnevno srečujem z socialnimi težavami, da prispevam še nadalje v dobrobit naše občine, občank in občanov. Dobar dan, sem skupaj, sem Rafko Križman, odkar se zavedam zase, sem novomeščan po duši in telesu. V glavnem, v toku mojega življenja sem opravljal številne vodilne funkcije, tako v športu kot v gospodarstvu. Vse sem uspešno speljal. Sam se ukvarjam tudi z drugimi dejavnostmi na področju amaterskega delovanja v športu, humanitarnih organizacijah in drugje. V glavnem, v vsem tem času sem zbral znanje, izkušnje, imam vizijo in energijo, da Novo mesto popeljem med tiste kraje Slovenije in Evrope,
ki so uspešni in to izkazujejo tudi svojo podobo in svojimi uspehi. Lep pozdrav še v mojem imenu. Kandidiram zato, ker mislim, da pač Novo mesto potrebuje temeljite spremembe, drugače pač ne bo razvilo svojih potencialov, številni, ki jih ima, gospodarske, turistične, kulturne in naravne. Mislim, da manj kompetence, zunaj politike sem vodil določene projekte, ki so bili uspešni, so bili tudi nagrajeni ali pa so dobili sredstva tudi iz državnih skladov. Mislim, da imam pogum, da ne bom podlegel pritiskom, ki dostkrat onemogoča uresničenje pomembnih projektov, tudi v naši občini. Kot veste, sem pred vstopom v politiko bil novinar, urednik, preiskovalni novinar tudi, opazoval sem to, kar se dogaja in mislim, da je čas, da se te stvari temeljito spremenijo. Ljudje, ko se z njimi pogovarjam, mi zaupajo, meni vidijo nek garant, da bodo do sprememb, ki so potrebne, prišle. Nisem sodeloval pri odločitvah, ki so to občino pripeljale v stanje, ki, pač, s katerim ne moramo biti zadovoljni. Ne nadevam si nekih novih kostimov, ne pripenjam si novih značk, ne kolobarim od stranke do stranke, od liste do liste, samo zato, da bi prišel do stolčka oziroma do neke politične funkcije. Sem član Solidarnosti, sem član politične stranke, zavedam se svojih napak, jih ne prikrivam, se iz njih učim. Čutim se soodgovornega za stanje v tej občini in zato sem se tudi odločil, da pač naredim še nekaj več, da pač dam svoje ime, svoj obraz, svoje znanje, izkušnje in kompetence, da pač naredimo skupaj še en napor za to, da občino pač vrnemo tistim, ki jim pripada, ne, to so pa občanke in občani Novega mesta in podeželja. Hvala. Ja, lepo zdrav tudi v mojem imenu. Že 18 let delam v javni upravi in sem si skozi to delo nabral izjemne izkušnje na področju snovanja, vodenja in izvedbe projektov predvsem na okoljskem področju. Skozi svoje delovanje sem samo v zadnjih letih pripeljal občinskih proračunov okoli 24 milijonov tujih virov ali vseh, ali skoraj 80% vseh virov, ki jih je občina prijela iz Evrope in Republike Slovenije. Ker je razvoj mestne občine odvisen predvsem od tega, koliko bomo pridobili tujih virov, se seveda čutim sposobnega in hočem, da občino Novo mesto popeljem v eno drugo dimenzijo, da postane res mestno občino Novo mesto in regijsko središče, kot si zasluži. Naj povem še, da sem v pred leti vodil tudi občinsko upravo. V dobrem letu, kar sem jo vodil, sem temeljito saniral občinski proračun, ki je bil zadolžen skoraj za 11 milijonov evrov in sem ga predal nasledniku s pozitivno nulo. Hvala. Lepo pozdravljeni se skupaj. Bojan Kekec, rojen Novomeščan, poročen, oče treh otrok, tudi celo mojo kariero zaposlen v gospodarstvu. Verjetno tisto, kar se je dogajalo v Novem mestu, v moji karieri veste že vse. Mogoče bi podaril samo še to, da trenutno vodim eno večjih slovenskih družb, SŽ Infrastruktura, z 2500 zaposlenimi. Posebej me veseli, da mi je Evropska komisija zaupala vodenje enega od devetih železniških koridorjev, ki poteka od Barcelone do ukrajinske meje. No in ravno v tem delu, ko mi je bilo omogočeno precej teh potovanj, sem tudi videl, kaj se da z podobnimi mesti, kot je Novo mesto, narediti. Kakšne so te dobre prakse v tujini, tako da teh dobrih referenc je ogromno. No, poleg tega bi še izpostavil, da v Ljubljani tudi vodim enega od večjih kulturno-umetniških društev, to je TIN Režanc, kar me dopolnjuje verjetno v tistem delu v kulturi, ki je tudi izredno pomembna, seveda za samo bogatenje in kakovost življenja v mestu. Zakaj kandidiram? Predvsem zato, ker je Novo mesto izgubilo velike priložnosti, ne se v tem zadnjem mandatu, tudi nazaj, sami se ob vsaki
novi volilni kampanji soočamo z istimi problemi. 4 leta nazaj smo sedeli v kulturnem centru Janeza Trdina in govorili o istih problemih, ki še do danes niso rešeni in mislim, da je čas, da se z tako kvalitetnimi inicijativami, kot je danes ta tukaj in še nekaj jih je v Novem mestu, da bistveno več narediti v naši občini. Hvala. Hvala lepa. Minuta za vodo prihajamo na dan mednarodne teme današnjega srečanja. V začetku bi rad povedal pravila igre oziroma kako bo stvar potekala, da potem ne bo nejasnosti, da ne bomo prihajali v časovne stiske in podobno. Zadali smo se kar težko naloga. Želimo obdelati 8 tem. Če naštejem dokončanje knjižnice Bela Jarca, vizija prostora sedla razvoja Novega mesta, sodelovanje z javnostjo in stroko, glavni trg, novi trg 6, kolesarski promet, športna dvorana in pa avtobusna postaja Novo mesto. Na koncu seveda, če bo vendar da je čas dopuščal in če boste še pri močeh, pa še vprašanja publike. Posamezna tema naj bi izgledala tako. Jaz bom skušal na kratko, v 3-4 minutah, osvetliti problematiko, na kar bi prosil, da kandidati res v minuti, najbolj dveh, skušajo odgovoriti na moje vprašanje oziroma se podeliti do te tematike. Na koncu, če bo ostalo kaj časa, oziroma če bo nujno, če se bo pokazalo, če bo nekdo želel, bo lahko še kakšna replika oziroma še kakšno dodatno pojasnitev, pa pridemo na naslednjo temo. Kot sem že rekel, začel bi s temo dokončanje knjižnice Mira Jarca. Kot vidite, smo se zbrali tukaj, zato je tudi ta tema prva, ker smo danes tukaj v tem prostoru. In mogoče začetek, da malo rečem zgodovino, kako je potekale. Knjižnica Mirana Jarca je gotovo eden najbolj obiskanih objektov v Novem mestu. Je zakladnica znanja, in ki jo koristijo vse generacije. Je prostor srečevanja in združevanja najrazličnejših ljudi. Ob tem pa nudi tudi bogato prireditveno dejavnost. Knjižni kompleks se stavlja, kot vemo, stari del na tej strani, ki ga pa tudi tukaj, zapravo ta del tukaj za mano, ki ga tvorijo historične stavbe, ki jih je po drugi svetovni vojni preuredil arhitekt Marjan Mušič, in pa novi del na tisti strani, ki je bil zgrajen po načrtih Marka Mušiča, se pravi sina Marjana Mušiča, te projekte so bili delani približno pred 20 leti. Gradnja novega dela se je začela leta 1996 in je bila in tisti del je bil odprt leta 2001. Ampak objekt še danes, po 20 letih, ni dokončan, čemer smo pričali tudi danes. Zadnja dela v knjižnici so bile izvedene v letu 2008. In nedokončanih je še preko 1000 kvadratnih metrov površin. Trenutno smo v tem atriju, ki naj bi bil namenjen za izvedbo različnih prireditev, proslav, razstav in drugih dogodkov. V prvem nadstropju, oziroma še v pritličju, je nedokončana tudi večja dvorana, ki bi jo lahko uporabili za potrebe mladinskega centra, za roditev stalne bokvarne, pa tudi mogoče kavarne in čitalnice. V prvem nadstropju, tam gor, je treba dokončati prostore za potrebe domoznanskega oddelka in posebni zbirk Boga Komelja, ki so zdaj nedostopne širši javnosti. Na podstrešju pa bi lahko uredili prostore za audio, video dvorano, računalniške učilnice in informacijski center. Dokončanje vsega navedenega je oceneno na približno 1,5 milijona evrov brez opreme. Projekt je tudi prijavljen na razpis Norveškega sklada. Novo mesto je med letoma 2009 in 2013 v veljavni strategiji kulture opredelilo, da bo ta objekt v celoti zaključen do leta 2013. No, vemo, da se to ni zgodilo. Zato pa sprašujem. Začeli bomo kar od začetka, se pravi, najprej bomo naslovil vprašanje Gregorju Macedoniju in potem prosim, da še ostali se
opredelitev te tematike. Skratka, vprašanje je takšno. Ali boste poskrbeli, da bo gradnja knjižnice v naslednjih 4 letih dokončana, kdaj in kje boste zagotovili finančna sredstva za dokončanje gradnje? Prosim. Torej, se slišimo. Mislim, da je bilo zelo jasno povedano, da je knjižnica daleč najbolj delujoča kulturna inštitucija v Novem mestu z največjim številom uporabnikov, obiskovalcev. Mislim, da je to podatek, iz katerega je treba izhajati tudi pri opredelitvi prostorov, ki danes še nimajo dokončne vsebinske opredelitve. To, da se nekoliko na silo išče to opredelitev ob tem, da imamo v Novem mestu toliko različnih dejavnosti na področju kulture, mogoče tudi mladinske kulture, kot je bilo rečeno, mladinskega centra, krati pa imamo na 3/4 dokončane prostore, občinske prostore, ne, se mi zdi zelo nesprejemljivo in kaže na to, da nimamo enega celovitega pregleda na ravni občine, kaj želimo v prihodnjih letih infrastrukturno narediti. Namreč ne more se vsak najprej narediti zidove in potem iskati vsebino. In to se nažalost tudi pri teh prostorih danes dogaja. Torej mislim, da je prva faza nemudoma pogledati, kje so tiste dejavnosti, ki danes že živijo v Novem mestu in nimajo prostorov, jih potem primerno zasnovati do konca te prostore, v katerih smo, jim dati domicil v te prostore in potem seveda tako z zunanjimi viri, jaz sem bil zraven tudi, ko se je usklajevala ta prijava na norveški finančni mehanizem, to je bila zelo na silo delana prijava, samo zato, da je bila prijava, ampak jaz mislim, da je teh dejavnosti, s katerimi bi lahko na evropske razpise šli veliko. Mogoče je to mladinski kulturni center in tako naprej, no, prosim, mislim, da v prihodnjih 4 letih bomo lahko zaključili, če bomo vedeli, kaj hočemo v te prostore dati. Hvala. Prosim. Hvala. Ja, sama vidim kar precej razlogov, zakaj je potrebno to knjižnico dokončati. Torej, kot smo že slišali, to je eden najbolj obiskanih objektov v starem mestnem jedru, tako strani mladih kot starejših. Drugo, iz teh nedokončanih prostorov bi v končni fazi lahko tudi nekaj iztržili, naprimer, če bi tukaj le za take podobne primere, kot jih imamo danes, razne prireditve, pa če bi bila kavarna in tako naprej, čitalniška kavarna, bi s tem lahko pridobili tudi nekaj sredstev, ki bi jih tudi uporabili za dokončanje in nadaljno urejanje. Tretjič, mi zdi zelo pomembno, da knjižnico dokončamo tudi, če želimo to naše univerzitetno mesto. In četrtič, mi zdi, da če nekaj začnemo, je potrebno tudi dokončati. Zdaj denar. Absolutno je potrebno pripraviti projekt za pridobitev sredstev z strani Evrope in države, nekaj občinska, določena občinska sredstva, nekaj pa, kot sem povedala, tudi s trženjem in s pametnim poslovanjem in gospodarjenjem tudi iz lastnih sredstev. Ne zdi pa se mi tudi tako nepomembna cena, ki je omenjena 1300 evrov kvadratni meter za dokončanje, če računam, da je to zdaj že dejansko vsaj tretja faza že narejena, se mi zdi ta cifra dokaj visoka in danes imamo že na trgu, glede na te razmere, ko so danes krizne, za 1300 evrov po kvadratnem metru praktično že lahko dobimo narejeno stanovanje. No, prosim. Moje stališče je tudi, no, da je tipičen odraz projektov, kateri se vršijo z Novem mestu. Ko sem se računal, koliko je tega denarja vse, da bi mi dokončali načete projekte, bi prišli verjetno okrog 60 do 70 milijonov evrov. Projekti, kateri so bili začeti, saj na začetku dokumentacije, kaj šele potem, da bi se naprej nadaljevali. Se pravi, bi mogel biti nekdo župan verjetno enih 8, mislim 4 mandate ali pa še več, da bi lahko vse začeto. Zdaj, ali je knjižnica zdajšnja v tej obliki prioriteta, če gledamo teh 60 milijonov evrov, jaz mislim, da osnova služi. Sam nek koktejl, da bi delal zdaj dejavnosti tukaj, vse, kar se spomnimo, pa namečemo noter vsaka soba, nekaj to ne bo šlo. Dokler ni jasnega cilja, jasne strategije, predvsem je tle zmoto mladinski center, mladinski center v takem okolju ne more delovati, v okolju, kjer je umirjen prostor, kjer so namenjene druge dejavnosti, tako da tukaj nisem iz tega prebranga začutil to veljavo, da bi bila to prioriteta,
kakor žal je pitna voda zdaj danes prioriteta, da bi bila knjižnica. Je pa potrebno, če smo pozorni, če imamo pripravljene stvari, ko pride čas primeren, da vidimo, da je možnost prijava na razpisu, kakor je bilo že pri Norveškem skladu ali pa še naprej, se sprehajamo zdaj v kohezijo, spet v novo podobo oziroma nove možnosti prijave, če imamo stvari pripravljene, lahko čakamo in v primernem času to izpeljimo. Je pa seveda nujno, jaz mislim, da je tle potrebno še se zmeraj vprašati, kaj je tista vsebina, ki je tle, se mi zdi pa tudi dobro, da se razmišlja tudi o tržnih, zakaj pa te ne bi bilo biti karkoli tržnega. Okay. Prosil bi, da bi res odgovorili na vprašanje, sem postavil sem dva vprašanja, ne, ali in kdaj in zanima kako, se pa ni treba, prosim, vseh širših ozadij, prosim naprej. Ja, dokončanje knjižnice Mirana Jarca je pravzaprav potrebno, kajti vidimo danes, da so takšni dogodki v takšnem ambijentu izjemno dobri, je pa seveda tudi, kot je bilo že rečeno, ena od osrednjih in najbolj obiskanih kulturno-izobraževalnih inštitucij v Novem mestu. Seveda projekt je pripravljen in za obnovo je pa tudi odlično programsko zasnovan oziroma bogate vsebine, ki smo jih slišali ob uvodu in prebrali, seveda pa gre za zagotovitev sredstev in dokončanja. Torej, naše načelo je, da bomo delali in gradili tam, kjer se iz enega evra naredi tri in ne, kjer bomo iz petih zapravili tri. Torej, prednost imajo projekti, kjer je zagotovljeno sofinanciranje s sredstvi države ali Evropske unije. Seveda, vkolikor bodo razpisana sredstva zagotovljena, bomo takoj pristopili k izvedbi dokončanja te investicije. Kot pa ste slišali, je trenutno investicija prijavljena na razpis norveškega mehanizma in čaka na razvrstitev. Seveda pa je v novem programskem obdobju dokončanje knjižnice in programske vsebine uvrščeno v regionalni razvojni program do 2020. Ok, prosim bi res, smo rekli, ali kako in kdaj. Ja, predlog obnove z 1,5 milijona sredstev prav zagotovo ni prioriteta, na katero bi pristal. Pristal bi, da se ta stvar dokonča v primeru, da bi imela seveda ta stvar jasno vizijo in da bi vodstvo zavoda zagotovilo, da dobi sredstva iz Evropske unije, Norveškega sklada ali katerekoli druge inštitucije. V primeru, da se teh sredstev nabere 60%, bi bil pripravljen dodati tudi ti svoj delež za to, da se ta stvar dokonča. Drugače pa bi bili okrnjeni programi kulture drugje in se s tem Hvala. Ne bi strinjal. Sem naprej. Danes sem prebral pismo Iva Kuljaja, ki je bilo namenjeno, pa ne me prekinti, Mitja, ker govorimo o temi. Pismo Iva Kuljaja namenjeno, mislim, da gabrski publiki. Obljubuje, da se bo tam zgodila čez eno leto opereta ali opera, neka glasbena prireditev Trška gora od avtorja Danila Bučarja. Zdaj, ko poslušam nekatere kandidate, se mi zdi, da obljubljajo podobno, samo da svojo obljubo priredijo pač publiki, ki sicer ne pije cvička, ampak rada bere knjige in hod na prireditve. Lejte, mislim, da je neodgovorno podajati obljube, če ne veš, kakšna je vizija, kakšna je strategija, kaj hočemo v kulturi v Novem mestu narediti. Prej je bilo omenjeno, da je kulturna strategija bila narejena do leta 2013, pa bi takoj rad izzval tiste, ki so imeli vzvode moči, kako, a smo v letu 2011, zdaj, a smo v letu 2012, ali smo v 19. stoletju, skratka, zakaj nimamo strategije za kulturo do leta 2017, 20 ali pa 25 narejeno. Se pravi, najprej se moramo odločiti, pogovoriti vsi producenti, kakšne so potrebe te skupnosti, dati na mizo programe, jih ovrednotiti in potem se striktno, trdno držati tega, kar se odločimo. Ne, ker drugače bomo spet, tam smo vrgli krompir 3 milijone, tukaj smo vrgli, okay. Ne vem, v prostor. Sem še tole bi rekel, ja, navadati se moramo, da se družimo v takih prostorih. To je to in meni je lepo tukaj in mislim, da se lahko še kdaj tukaj dobimo. Hvala. Prosim, gospod Kobe. Ja, knjižnico je sicer možno dokončati, ampak glede na stanje javnih financ oziroma občinskega proračuna je to možno le, če bo zagotovljeno vsaj 85% sofinanciranje iz katerega koli tujega vira.
Predpogoj za tako financiranje pa je seveda kvalitetna priprava projektov in seveda prijavljenih vsebin. Brez tega ne bo in jaz kot bodoči župan tega ne bom obljubil, da bom naredil, ker brez tujih virov dokončanje te knjižnice ni možno. Hvala lepa. Prosim, prej gospod Kekec. Tudi danes vam verjetno vsi kandidati lahko obljubljamo, da bomo naredili vse, kar pač v Novem mestu potrebujemo. Pa vendar, jaz dajem prednost seveda nekim prioritetam, konkretno knjižnica je lahko dokončana, če bomo uspešni na razpisu in da bi s tem občina nekako svojim lastnim deležem zagotovila tisti del, ki je še potreben za dokončanje. Vse ostalo je pa, kot sem že rekel, veliko problemov je v Novem mestu na vseh področjih in ključno je, da določimo prioritete, ne samo politika, ampak tudi celotna strokovna javnost in pa vse inicijative, ki so v to vpletene. Hvala lepa. Gospod Macedoni se je javil za eno repliko, prosim, da teh ne bilo veliko, ker smo že pozni. Torej, mislim, da je pošteno, namreč danes sem vsaj trikrat slišal prijavi na norveški finančni mehanizem. Zadnji razpis je zelo jasno povedal, za upravičene stroške gradnje in obnove je lahko prijavljen samo 10%. Tu, če je bila prijava iz strani Novega mesta za 1,5 milijona, je to 150 tisoč. Prosim, da ne lijemo čistega vina. Iz norveškega finančnega mehanizma ta prostor ne bo obnovljen. Hvala še, gospod Lubej. V bistvu sem že vprašal v svojem govoru. Zanima me od ljudi, ki ste sedeli v občinskem svetu, zakaj nimamo strategije za kulturo do leta 2017? Če lahko kdo odgovori, kako to, da smo v nedokončani, ne samo stavbi, ampak tudi v nedokončani strategiji. Ne vem, če lahko to, mislim, da v to na hitrco samo. Ne, jaz bi želel povedati samo to, mislim, da če imaš ti strategijo, samo kako boš nekaj pričel delati, da boš nekaj denarja zapravil, potem pa naprej se tle ustavil, da ni neke motivacije, je težko spelati. Že strategija za mladino je bil tako, no, je bilo 4 leta teženja, da se je lahko, naprimer, zgodilo. Ne? Kaj šele, da bi za kulturo, kje so šele druge strategije, ne? Tako da verjetno treba spet, če se nas spremenilo nič, čakati 10 let, da bomo spet začeli delati potlej. No? Mislim, da je tle težava, no? ni neke vole. Hvala lepa, bi počas zaključil s to temo, sicer ne bomo uspeli nekako udelati vseh. En povzetek bi bil, da verjetno v kratkem ni pričakovati rožnatih časov za knjižnico. Žal, upajmo, da bomo lahko pri drugih temah bolj optimistični. Naslednja tema je bolj splošna in sicer uresničevanje vizije prostorskega razvoja Novega mesta. Med mnogimi strateškimi dokumenti ima Novo mesto tudi občinski prostorski načrt. V njem je opredeljen koncept razvoja Novega mesta, govori pa o tem in sicer, kaj tvori mesto, kaj tvori njegovo identiteto, kaj so njegove osrednje kakovosti, kako jih ohranjati, ter kako mesto razvijati, da bo mesto res mesto in da bo v njem življenje kvalitetno. Vse skupaj se, da ta dokument obravnava do mere, kot je lahko obravnava prostorski akt. So še drugi razvojni akti, kot vemo. Poleg urbanističnih in infrastrukturnih vsebin v tem konceptu, ta temelji tudi na cilju bivalno privlačnega mesta, in pa na ideji o prepoznavnem mestu. Tukaj, kar se tiče prepoznavnosti, mogoče predvsem izpostavil mestno jedro, arheološki park Marof in pa univerzitetni kampus v Drgančevju. Sedaj, kot vsak koncept in vizija, se ta lahko uresničuje le postopoma. Nihče ne pričakuje, da bo vsaka garnitura to vizijo postavila na novo, ker potem to ne bi bila nobena vizija, ampak bi bilo to verjetno potem samo neko stihijsko prekladanje nekih kratkoročnih ciljev. Vprašanje je preprosto. S katerimi glavni projekti boste v naslednjih 4 letih uresničevali zastavljeni koncept in kaj občanom in občankom zagotavlja, da boste napovedano dejansko tudi uresničili? Začel bi prosim za dr. Kramarjevo. Ja,
Ja, hvala. Zdaj, prioritetno se mi zdi, da vendarle uredimo ta velik problem z našo pitno vodo. To ni... Mislim, po prostoru vsega razvoja. Potem iskanje naložbenikov, torej za gospodarsko in podjetniško okolje, kar pomeni cone gospodarske. Potem jasno glavni trg oziroma ureditev starega mestnega jedra z vsemi pritiklinami, se pravi od tržnice, Narodnega doma, v končni fazi tudi te knjižnice, predvsem pa oživitev, kar pomeni nastanitev ljudi, poskrbeti, da bo mesto dobilo programe in tudi prazne prostore, da se bodo napolnili tako s programi kot tudi stanovanji, predvsem za mlade. Predvsem pa zagotoviti lepšo podobo našega mesta, urediti dejansko ceste, pločnike, zelenice, poskrbeti za napeljavo, za ureditev pročeli, skratka, da dobi res neko podobo in pa seveda našo Krko, torej urediti področje okrog Krke, kar se mi izjemnega pomena, pa narediti seveda tudi zanimivo mesto za kolesarje, pesce, to mogoče za začetek. Hvala lepa, sem naprej. Jaz sem si zadal tukaj, da bi kakor Narodni dom, že govorimo že dolgo o mladinskem centru, da bi dejansko Narodni dom postal prostor za mladino in za vsa društva, tudi kulturna. Predvsem tem potle je mestna dvorana, ki jo kot športno mesto potrebujemo. Potem prenova historičnega jedra novega mesta. Potem pričetek, da bi izgradil tri brviče z reko Krko, da programsko povežemo novo mesto in da naredimo, ne zdaj, da se deli na leve, na desni, da probamo povezati se skupaj, tudi naredili bolj dostopno. In pa kopališče bazen. Hvala lepa. Hvala se naprej. Ključni izzivi v zvezi z urejanjem prostora so urejanje starega mestnega jedra, dokončanje atletskega in nogometnega stadiona v Novem mestu in ureditev brežin reke Krke ter sprehajalnih in kolesarskih poti. Projektov se bomo lotili strateško z vključitvijo stroke, pritegnitvijo arhitekta in seveda uveljavljenih strokovnjakov. Na načrtovalski ravni pa izpostavljamo projekte in sicer so to spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta, spremembe in dopolnitve ureditvenega načrta za športno-rekreativni park Portoval, za umestitev zunanjega bazena v okviru mestnega kopališča, seveda tudi južna zbirna cesta med Šmihelsko in Belokranjsko, ter pa seveda tudi občinski podrobni načrt za obvoznico Šmihel. Na izvedbeni ravni pa pričakujemo dokončanje del ureditvenega kompleksa stadiona Portoval za izvedbo nove zahodne tribune, seveda za atlete in nogometaše ter vzhodne tribune z notranjim bazenom. Seveda pa ocenjujemo, da bo zato potrebna fazna zgradnja. Izredno pomembnost pa prepoznamo v projektih peš in kolesarskih poteh, v Novem mestu, seveda okoli Portovala, Levičnikovi cesti, seveda pa tudi Brv, Leseni most preko Krke ne zanemarimo. Hvala lepa. No, kot temeljni prostorski akt je potrebno upoštevati občinski prostorski načrt in prioritete, ki jih je ta načrt dal. Seveda pa je treba na podlagi novih izkušenj pač za potrebe občine, gospodarstva in gospodarskih subjektov poskrbeti z podrobnimi prostorskimi načrti. Kar se pa tiče, da ne naštevam vsega tega, kar so povedali moji predhodniki, s čimer se več ali manj strinjam, menim, da je treba poiskati notranje rezerve mesta. Notranje rezerve mesta se skrivajo v tovarni Labot. Skrivajo se v praznih občinskih stanovanjih na glavnem trgu, na Grmskem gradu, v mestnih atrijih in drugje. To so tiste stvari, ki so, bom rekel, z majhnimi sredstvi, z veliko vizije in idej, kmalu in dobro uresničljive. Hvala lepa, pa sem gospod Lubej. Hvala. Gospa Mojca je že tako lepo naštela vse projekte, tako da jaz bi dodal sem še, da jaz bom pripeljal pa morje v Novo mesto, pa lepo tako plažo bomo imeli s palmami. No. Lejte, mislim, da prvič nimamo vizije in strategije, vsaj tako se zdi, ko opazujemo prostor, in drugič, dokler ne bomo, pa se že ponavljam, vem, da ste mi že slišali to reči, dokler ne bomo upeljali neke transparentnosti in mehanizmov boja proti korupciji toliko časa, ne bomo imeli plaže s palmami, no, to lahko obljubim. Ne.
Kar se pa konkretno tiče ukrepov, jaz mislim, da moramo reorganizirati občinsko upravo, združiti oddelke, ki so razpršeni, mislim, da vsaj treh uradi, zdaj pa se vsak po svoje ukvarja s prostorom. Potem, ja, ideja o občinskem urbanistu, mestnem arhitektu oziroma nekem, vsaj morda svetu urbanistov in arhitektov, no, bom tukaj se ustavil. Najbolj pomembna stvar, ali pa saj tako pomembna stvar, se mi pa zdi vključevanje javnosti in stroke in to pravočasno. Pa ne samo vključevanje na tak formalen način, ampak aktivno je treba vključiti ljudi, občane in občanke, trgovce, če smo na glavnem trgu, kmete, če smo na podeželju in tako naprej, da so pač pravočasno obveščeni, kaj si je nekdo zamislo početi v tej občini. Preden se zgodijo razni upori in protesti, kot recimo v primeru tržnice. Hvala. Ne glede na opozorilo moderatorja, menim, da bo občina morala poskrbeti najprej za osnovne komunalne dobrine, se pravi osnovne življenjske potrebe občanov, šele na podlagi teh je seveda možen nadaljni razvoj. Sam vidim prioriteto v urejenju mestnega jedra, z ureditvijo Narodnega doma in izgradnji nove tržnice, posledično pa seveda tudi prihod oziroma večji promet v samem centru in oživitev centra. Na področju prometa imamo, po mojem mnenju, največji problem na območju Drske in sicer zaradi dijaka in šolskega centra, tako da bo moja prioriteta na področju prometa izgradna dela Šmihelske obvoznice za navezavo na šolski center in izgradna še ene postaje oziroma perona za izstop potnikov iz vlaka. Naslednje, kar je zelo pomembno za razvoj mesta, pa so seveda ukrepi za trajnostno mobilnost v mestu, se pravi ureditev sprehajališč po mestu, ureditev dodatnih kolesarskih stez, brvi pa mislim, da so bolj utopija kot realnost. Hvala lepa. Ja, hvala, kot so že predhodniki ugotavljali, sve da krovni prostorski akt Novo mesto imamo pogoje, da začnemo delati. Imamo cel kup strategij, ki jih včasih že v naslednjem letu povozimo z neko ad hoc akcijo, se pravi ni neke sistematike. Jaz osebno pa dajem seveda prednost projektom, ki lahko v najkrajšem možnem času dvignejo kakovost bivanja ljudi v Novem mestu, predvsem oba trajnostna projekta sta nujna, potem ne mudoma se moramo začeti lotiti reševati mestnega jedra in pa športne in pa rekreacijske infrastrukture. Te tri stvari se mi zdijo ključne, ki se lahko tudi dokaj hitro saj začnejo delati. Hvala lepa še gospod Macedoni. Torej, glavne prioritete na področju prostora so prav gotov Novi trg 6, bivša stara občina, propadajoča, poiskati investitorja na novo opredeliti namembnost in nekaj narediti s tem prostorom, tudi v povezavi s tem, da se dodatne parkirne površine rešijo. Na drugem mestu tržnica z celotnim prostorom glavnega trga in razširitvi območja proti Kandiji na tem področju. Nažalost, vsi samo govorimo, nik še ne naredi prvega koraka. Danes me je gospa ustavila ravno pred knjižnico in rekla, kaj boste enkrat ta najlepši srednjevrški trg uredili ali ne. Sem rekel, prav gotovo vam samo to lahko obljubim, da bo treba prvi korak narediti, ker drugače ga ne bomo imeli nikoli urejenega, nikoli oživljenega, nikoli zaprtega in tako naprej. Potem na tretjem mestu je neka celovita prometna ureditev, treba vse dosedanje študije prometne ureditve in tudi na novo zastavljene situacije spraviti eno celoto in začeti te korake delati. In na zadnjem mestu med temi izpostavljenimi so vse peš in kolesarske poti, tudi z komunikacijami čez Krko, z kakšno brvjo, vsaj eno v tem mandatu. Hvala lepa. Mislim, da so bili kandidati izčrpni, da kakšnih posebnih replik ni potrebnih. Vidim, da ste se dobro pripravili in da pač imate neke, pač ste zavzeli svoje stališče in imate neke poglede na to tematiko, zato bi jaz predlagal, da gremo naprej na tretjo tematiko. Sodelovanje javnosti in
sodelovanje z javnostjo in stroko pri prostorskih vprašanjih. Pri pripravi prostorskih aktov je sodelovanje javnosti zapovedano že zakonodajo. Vendar pa je praksa v Sloveniji takšna, da se zagotovi običajno le zakonsko predpisan minimum, kakšnih resnih povabil javnosti in stroke k razmislekom o načrtovanju pa običajno ni. Tako pride do ogorčenja in predlogov nekaterih včasih javnosti in to neredko šele takrat, ko je že vse pripravljeno za gradnjo. Reakcije so lahko tudi včasih neupravičene in pretirane, ampak izhaja pa iz občutka zapostavljenosti in temu bi se dalo izogniti s pravilno in pravočasno komunikacijo. Odnos politike oziroma občinskih struktur do stroke in njeno vključenost po posameznih občinah vidimo na različne načine. Ponekod imajo urbanične svete, ponekod imajo strokovnjake v delovnih telesih občinskih teh struktur in svetov, ponekod organizirajo strokovne razprave, ponekod pa imajo pa celo zaposlene posebne strokovne delavce v vlogi nekakšnega mestnega arhitekta. Mogoče, da ne bi bil tudi jaz, pa bih tukaj končal in bi zastavil vprašanje. Kakšen bo, če boste župan ali županja, vaš odnos do javnosti in stroke pri reševanju prostorskih zagat? In ali boste ustanovili kakšno posebno telo ali zaposlili kakšnega posebnega strokovnjaka za reševanje prostorske problematike? Zdaj, ali bi? Prosim, ja, gospod Vidic. Jaz bi tukaj odgovoril, da ko smo vprašanje v stroke, kako jo vključiti ali pa javnost, zmeraj morate vedeti, da več je politike, manj je stroke. In ko pride do političnega kadrovanja, takrat se velikrat na stroko pozabi. Sploh, če gledamo odbore, je ta minimum glede svetnikov, katerih so, je zmeraj po nekih interesih. In tle je težava, tudi že pri sami sestavi je tle težava, da zmeraj nastop politika. Zato je tle treba mi ta posebno posluh oziroma dati vedeti, kaj želiš oziroma kaj je potrebno postoriti. Predvsem pa bi rad podaril, tudi moram povedati, kakšna pomen ima sama arhitektura. Vsako mesto se predstavlja svojo arhitekturo. Osebna izkaznica mesta je, kakšne so zgradbe, kako je urejeno. Zato eno ključno, če želimo nadaljevati mesto oziroma in naprej graditi, da imamo te stvari tudi strani stroke in tle bi podaril, da je arhitekt mestni nujen služba, in tudi, kot je že ura sod prej povdaril, no, od samega začetka se je bila tržnica pokazati. Zato je potrebno, da tako javnost, kot stroka od samega začetka deluje, da ni potem zagat oziroma slabe volje oziroma neizvedenih projektov. Hvala lepa, prosim. Seveda, spodbude za večje sodelovanje med splošno in pa strokovno javnostjo je seveda v vsakem področju izjemno pomembna in seveda preden, da ne pride do nestihijskih načrtov in delovanja, je potrebno, da se povabi in sodeluje širša javnost, to se pravi javni in seveda tudi civilni sfera, sodelovanje med društvi, seveda pa tudi z strokovnjaki, ki so na tem področju. Tako da izjemno pomembno pri prostorskem načrtovanju in pa izvajanju aktivnosti v občini je potrebno, da je zaposlen mestni arhitekt, da stalno izkazuje visoko znanje in izkušnje, sodeluje z potrebami iz okolja, seveda pa, da se mu da tudi visoka ustrezna pooblastila. Torej, samo na ta način se lahko doseže rezultate, seveda pa tudi sodelovanje, kot je danes z Društvom arhitektov Dolenjske in Bele krajine in se nam zdi zelo in meni osebno zelo pomembno, kajti takšna sodelovanja so prepoznana pri prostorskih aktih in dolgoročnih strategijah, ki so izjemno pomembne. Hvala lepa, prosim naprej, gospod Tišman. Hvala. V Novem mestu smo mestnega arhitekta že imeli. Ta je napravil kar nekaj stvari, ki jih še danes meščani uživamo in moram reči, da je bilo njegovo delo z današnjega stališča neprecenljivo. Jasno, mestni arhitekt nujno in pa seveda njegovo sodelovanje z občinsko upravo in stroko, društvom arhitektov in vsemi tistimi, ki želijo sodelovati v nadaljnem procesu pa sodelovanje z
občino, občinskimi organi in pa seveda tudi z občani. Namreč občani so često izpuščeni iz procesa odločanja in tega si v bodoče ne smemo privoščiti. Še enkrat, mestni arhitekt ta. Hvala, prosim naprej, gospod Lubej. Zdaj, ena ideja, ki jo imamo v solidarnosti Novo mesto med ključnimi idejami, ne sem v smislu kvalitete prostora, ampak tudi v smislu transparentnosti in boja pač proti korupciji, je pač ideja o ljudskem oziroma participatornem proračunu. To je pač dost radikalno zdaj tudi za naš slovenski prostor, ker te prakse pač nimamo. Gre za neko zelo močno vključevanje ljudi v pač odločitve, v povezane s prostorom ali pa tudi z investicijami. Mogoče bo priložnost v razpravi, da še kaj več spregovorimo o tem. Sicer pa, kot sem že prej omenil, vključevanje stroke in javnosti, ampak vse ste v društvu dobro veste, da nekatere občinske funkcionarje danes pravzaprav prvič vidite, čeprav so že nekaj časa obstajate. Tako da je treba mogoče se vprašati, koliko je taka stvar ali pa taka obljuba kredibilna. Skratka, vključiti treba stroko, ne vem, spremeniti statut na tak način, da bodo pač strokovne organizacije ali pa nevladne organizacije imele avtonomno pravico, da predlagajo v delovna telesa občinskega sveta, ne vem, dva predstavnika. Recimo, to je en predlog. Drugo je to, kar smo že prej govorili, pač o vključevanju javnosti, pravočasnem obveščanju, aktivnem pravočasnem obveščanju. Tretja stvar so pa tudi sogovorniki v glavnem že govorili o občinskem urbanistu, mestnem arhitektu. Meni mogoče osebno mi je sicer bolj všeč ideja o nekem svetu, v katerem bi bilo vključenih več strokovnjakov, ne samo eden. Oziroma, po drugi strani, če imamo občinskega arhitekta, mestnega arhitekta, si ga pa seveda predstavljam ne kot nekoga, ki pravzaprav dela vse, riše vse te projekte, ampak bolj kot koordinatorja, nekoga, ki pač spodbuja razvijanje prostora, nadzoruje nekako to, kaj se v prostoru dogaja in tudi seveda, kar je v Novem mestu in celi občini velik problem, skrbi za to, da so stvari tudi ustrezno vzdrževane potem, da ta prostor nekako tisto, kar naredimo, tudi nekako ohranja svoje funkcije in tudi svojo estetiko pač v nekem potem, ko je stvar že narejena. No. Hvala lepa. Prosim, gospod Kobe. Ja, kot župan bom seveda še naprej spodbujal dodatno krepil sodelovanje z javnostjo, z oblikovanjem alternativ in predlogov, od katerih bo javnost lahko pravočasno razpravljala pred sprejemom odločitev in na tak način seveda so končne odločitve, ko so usklajene, tudi boljše. Glede odborov moram reči, da ko bom župan, ne bom dovolil, da prevladuje politika in da ne bo odbor sestavljen po načelu, koliko glasov je dobila katera stranka, ampak naj v odboru sedijo ljudje, tako kot se odbor imenuje, se pravi v odboru za prostor, ljudje, ki poznajo prostor, na komunalnem nekdo drugi in tako naprej. Zdaj, kar se tiče mestnega arhitekta, menim, da bi z samostojnim inštitutom mestnega arhitekta nekako podrli hierarhijo v sami upravi, ker menim, da nekako vlogo mestnega arhitekta sedaj opravlja vodja, kdorkoli že je, urada za prostorsko načrtovanje. Seveda, o tem ne izključujem možnosti, da se stroko ne sodeluje in bi ob pomembnih zadevah se obrnil tako na društvo arhitektov Dolenjske in Bele krajine, za katerega je zadnje čase videti, da je zelo aktivno in seveda tudi vključeval člane društva v te odbore v čim večji meri. Hvala lepa. Prosim naprej, gospod Kekec. Torej, strokovna javnost, civilna družba in pa vse iniciative, ki so zazrte v prihodnost, bogatijo našo družbo in doprinesejo k bistveno boljšim rešitvam. In jaz trdim, da v Novem mestu teh iniciativ je veliko, vendar jih očitno ne znamo izkoristiti. Tukaj se že v osnovi pojavlja težava s komunikacijo, ki jo zdaj sami vidimo, ko kandidati hodimo na terenu, da niti se predsedniki krajevnimi skupnostmi ni dovolj komunikacije, tako so nam oni povedali.
Se pravi, če spodaljšano roko občine in dobrih komunikacij, potem se ne čudimo, da niti za strokovno javnost ni pravih komunikacij. Jaz ocenjujem, da tukaj se treba bistveno izboljšati zadeve, se pravi upoštevati te stvari. Glede mestnega arhitekta ocenjujem, da ga Novo mesto potrebuje. Ne bo mogel delati čudežo, vendar začeti moramo s tem, da se te zadeve saj v nekem okviru sistematično začejo reševati. Hvala lepa, prosim, gospod Macedoni. Torej, prostor je en najpomembnejših zadev, ki so v pristojnosti lokalne samouprave in mislim, da je ravno institucija mestnega arhitekta ali pa urbanističnega sveta tista, ki nekako povzdigne urejanje prostora na nek višji nivo. Gre za simboliko lahko na eni strani, vendar je zelo bistveno, ali se da te osebi ali pa tej skupini svetu tudi neke konkretne pristojnosti, ki se jih formalno opredeli. Gre pa za to seveda, da zdajle poslušamo tudi nekatere zelo spet tiste pravlične obljube. Odbori občinskega sveta niso stvar, kjer se bo stroka soočala. Stroko je treba imeti v strokovnih svetih. Ve se, kako se odbore imenuje. Ne imenuje jih ne župan, ampak jih imenuje občinski svet izmed sebe. Poslovnik je jasen in kdorkoli kaj drugega govori, da se seveda kaj spremeniti, ampak zdi se mi to neumestno, da se skupaj skuša tlačati, ker je politika in stroka. Da pa seveda to sodelovanje ni dobro in kje bo treba začeti seveda občinski upravi. Recimo bom kar z anekdoto povedal, zadnji primer vzhodna tribuna, občina je zaprosila za gradbeno dovoljenje na upravno enoto, upravna enota je vprašala občino na drugi strani, v drugem oddelku in je ta oddelek občine rekel, ne bomo dali gradbenega, ne morete dobiti gradbenega dovoljenja, ker je previsoko in ker je premehan odmik. Torej, občina načrtuje in občina pravi, ni v redu načrtovano. In to pošiljamo v Ljubljano in zato zapravimo 50, 100 tisoč mingrede. Vemo, koliko to društvom pomeni. Vprašanje iz začetka mandata, svetniško vprašanje, zakaj ob Topliški cesti ste postavili kandelabre za javno razsvetljavo v prostor, kjer bi mogla biti kolesarska steza, ki je urisana v občinskem prostorskem aktu. Aroganten odgovor občinske uprave, tam nismo upoštevali kolesarske steze, ker je ni. Ja, informiranje javnosti ne samo o projektih s področja prostora, ampak tudi o vseh drugih je izjemnega pomena in sploh ta neprestana komunikacija kot županja, to bom to seveda imela, tudi sodobno komunikacijskimi potmi, to je eno. Drugo, mislim in sem prepričana, da mora vsak prostorski akt, ki se tiče določenega okolja, se pravi krajevne skupnosti, biti obravnavan v tej sredini, torej v teh krajevnih skupnostih. Seveda sodelovanje z strokovno javnostjo še kako pomembna. Zdaj tudi posvetovala in sodelovala bom seveda tudi z vašim društvom, zdaj, pa ne samo z vašim, mislim, da je pomembno tudi z ostalimi strokovnimi službami, se pravi tudi sociologi, ekonomisti in tako dalje. Kar zadeva vključenosti stroke, mestni arhitekt, morda ja, najmanj kar je saj urbanistični svet, bi pa se mogoče to tudi lahko posvetovali skupaj z vašim društvom, kakšna oblika bi bila najbolj primerna. In pa tukaj se z Gregorjem ne strinjam, kar se tiče občinskih odborov in teles. Jaz mislim, da čeprav so politično sestavljena, torej iz političnih predstavnikov, da je zelo pomembno, da so poleg tudi strokovni sodelavci po posameznih odborih in tako je tudi že zdaj. Mislim, da bi morali to samo še vzpodbujati toliko bolj. Lika? Prvi je gospod Kobeko, ko sem videl potem Lubej pa Macedoni. Hvala. Repliciral bom gospodu Macedoniju na temo vzhodne tribune v Portovalu, ker je povedal samo delno resnico. Dejansko je bilo tako, da smo na oddelku, ki ga vodim, dobili v soglasje projekt, za katerega smo ugotovili, da je neskladnil z prostorskim aktom, in bi uveljavitev takega projekta z vidika ceste in prometa pomenilo poslabšanje razmer za končno obliko tega športnega parka, zato smo izdali negativno soglasje. Moram tudi povedati, da smo
projektanta neštetokrat zaprosili, da naj projekt popravi, pa je projektant ostajal pri svojem, tako da smo izdali negativno soglasje. Naj povem še, da druga stopnja je negativno soglasje, ki je ščitilo občinske interese, razveljavilo. Upravna enota pa je nekako spet na stališču, da je mnenje, ki smo ga dali, pravilno in ni izdalo gradbenega dovoljenja. Hotel sem dodati, zadnjič sem na internetu videl eno aplikacijo digitalno, ki jo je predstavljal en županski kandidat v drugi občini v Sloveniji. Ta aplikacija je namenjena temu, da vodja projekta, recimo župan ali pa direktor komunale, sproti spremlja, kaj se dogaja z neko investicijo, v kateri fazi, kako ali stroški sledijo načrtu in tako naprej. No, hkrati je pa to orodje lahko tudi odprto za javnost. In to je tudi neke vrste komunikacija z javnostjo, da lahko vsak občan pravzaprav pogleda, kaj se dogaja z neko investicijo. To pomeni tudi nek pritisk na tiste, ki pač vodijo investicijo oziroma porabljajo sredstva. Hvala. Za hotel recimo še ena stvar. Mislim, vse mi imamo tukaj neki članov kadrovske komisije, pa mogoče bi bilo lepo slišati izkušnjo njihovo, kako se, ko govorimo o pač vključevanju stroke, ne, v razne svete, zavodov ali pa direktorje podjetij, kako je bilo, no, v teh 4 letih, kakšen je izplen, no, koliko je recimo bilo strokovnjakov imenovanih v te bi lahko v te gospod Maculeta odgovoril mogoče? Torej, bil sem član kadrovske komisije, en izmed dveh, ki so bila vedno nekako na drugi strani z gospodom Francijem Begom. Kljub temu, da so me že od prve seje naprej blokirali in noben predlog ni mogel je čez, mislim, da je od več kot 50 predlogih, da sta bila 2 izglasovana. Nikoli nisem imel slabe vesti glede kandidatov, vsi so bili bolj izobraženi in z boljšimi izkušnjami kot koalicijski. Gospa Milena, vaš predstavnik je vedno zavrnil te kandidate, ki sem jih predlagal. Gospa Špecova pa je vodila to komisijo in strumno stala na stališču, da smo podpirali tiste prave kandidate. Dela. Samo na kratko, prosim. Še en stavek. Jaz sem sodelovala v 2 odborih, odborih za finance in odborih za družbene dejavnosti in moram reči, da tam poleg strankarsko smo bili tudi strokovnjaki iz različnih področij in da smo zelo strokovno in kompetentno reševali zadeve in tudi predloge dajali in tudi Gregor Midva sva, večkrat smo podprli tudi kakšen tvoj predlog, tisti, ki je bil pač umesten, ne glede na to, da si bil v opoziciji. Pa nisem sodelovala. Hvala lepa. Kratko, primer, prosim. Ko je Beg šel na koalicijsko pogajanje, ne, da bi šli še mi dva takrat v koalicijo, je dobil pogodbe in tam v pogodbi je prav pisalo, ne bom podprl predloge opozicijskih svetnikov. Tuk za hec. Gospa Milena, niste ravno v to ustanovo bili sodelovali v postopku, ko ste imenovali strokovnjaka za vodenje zavoda knjižnica Mirana Jarca. No, to je bil tipičen primer, kako se je stroka vključevala v občinsko tole sfero v Novem mestu. Hvala lepa. Zdaj, če pa vzamem, zaenkrat kaže, da mestnemu arhitektu dobro kaže. Bomo videli smo, oziroma slišali smo pravzaprav veliko spodbudnih misli glede sodelovanja javnosti in stroke, kar nas veseli, upamo, da bo res zadeva šla v to smer. Bi pa predlagal, da gremo na naslednjo temo. To je dokaj, mislim, da ena pomembnejših tem, oziroma saj vidnejših, gre za novomeški glavni trg. Novomeški glavni trg ohranja svojo podobo že skozi stoletja. S 0,5 hektara površine predstavlja največji trg, srednjeveški trg na Slovenskem. Trg je bil prenovljen v 50. letih 20. stoletja, po načrtih arhitekta Marjana Mušiča, takrat je pravzaprav doživel tudi, bi se rekel, svoj preporod. Neke omembe vredne svežine je trg dobil še leta 1978, ko je na Novo mesto gostilo konferenco jugoslovanskih mest. Vemo, takrat smo dobili nekako svežene fasade, predvsem to. Od takrat naprej pa se njegova podoba večinoma le kvari.
Po noči je popolna tema, če gremo skozi Novo mesto po noči, ne vidimo niti enega okna, za katerim bi svetila luč. In pravzaprav je to eden najtemačnejših predelov, mislim, celo v občini mogoče. Na mestu glavni trg bi lahko celo rekel, da je eden mogoče celo najbolj zanemarjen osrednji trg slovenskih zgodovinskih mest. Če malo okrog hodimo, vidimo, da imajo zgodovinska mesta svoje trge mnogo bolj poštimana. In ne vem, samovolja in kič reklamnih izveskov, toki smeti v prvem planu, razdrapani pločniki. Skratka, če je dnevna soba neka naš, če je glavni trg neka dnevna soba našega mesta, potem je ta hudo razmetana. Ne. Glavni trg kot, kot mestno jedro, vedno bi rekel, da lahko navdušujete ljudi predvsem v pogledih oddaleč in pa iz aviona. No, da nismo čisto strašno pesimični in kritični, lahko vendarle rečemo, da se je v zadnjem stoletju na glavnem trgu zgodilo tudi nekaj zelo pohvale vrednih premikov, recimo knjigarna Goga s svojim atrijem, gostinskim vrtom in preditvenim programom, čajarna pri mostu s svojim programom, recimo Hostel Sitola in še nekatere druge. Ampak kot celota pa verjetno še vedno obiskovalec za programom na glavnem trgu verjetno ne bo navdušen. Zaseda z vstopom v tržno gospodarstvo in selitvijo trgovine na obrobja se je ta situacija še poslabšala. Tudi mestnega jedra kot celote, če ne govorimo o glavnem trgu, ne moremo po urejenosti oceniti, ki je dosti bolje kot glavni trg. Pomislimo samo na Sokolsko ulico z Narodnim domom ali pa Florijanov trg s tržnico. Se vemo, mnogo je bilo že govorjenega, mnogo je bilo poskušanega, na to temo so se obojila društva, zavodi, gibanja, mestni sveti, marsikaj, ampak rezultatov ni. Vprašanje sledi, kakšne so vaše ideje v zvezi z glavnim trgom, kje vidite potencijale in kako boste, seveda če želite, izboljšali ponudbo, zapolnili prazne lokale, prenovili ljubljanske ceste, pročelja, naselili stanovalce in pripeljali turiste ter oživili dejanje v Novem mestu. Zdaj mislim, da je na vrsti gospa Špec Potočar. Tole je izjemno pomembna pa tudi celovito vprašanje in tema, kajti glavni trg je osrednji del našega mesta in seveda je tako, kot se ugotavlja, potrebno oživiti. Ne samo, da je treba infrastrukturno ga prenoviti, temveč povezati vse vsebine tako, da pride nazaj življenje. Seveda, kot županja si bom prizadevala, da se mestno jedro res oživi z različnimi aktivnostmi, torej, da se tako preko novih programskih vsebin in pa črpanje evropskih sredstev uredi trajnostni razvoj in pa ureditev energetskih sanacij teh pomembnih stavb, o katerih veliko govorimo, tako Narodni dom kot tržnica in seveda tudi samo osrednji del glavnega trga. In v glavni trg pa je potrebno vnesti življenje, torej s podbudami, se pravi v tem, da se uredi ne samo fasade, o katerim govorimo, z odlokom se pač poseže in se pač da nalogo privatnikom, da to uredijo, temveč z vsebinami, to se pravi z vnosom storitvenih, butiških aktivnosti, z vselitvijo in dati možnostjo subvencijam, da pridejo mladi v mestno jedro, da se dogaja, da se zagotovi, tako kot je bilo že ugotovljeno, mladim, da lahko v urejenih okoljih bivajo, delajo, ustvarjajo in da seveda se širša javnost vključi v delovanje in seveda ne samo trgovinska, ampak butična, storitvena in pa ostala dejavnost. Torej, delovanje društev, seveda pa tudi ureditev tako najprej še v okolici glavnega trga tudi parkirnih mest in seveda tudi prometnega režima. Tudi to je izjemno pomembno, kajti z vsem to infrastrukturo, ki je treba urediti, povezati med seboj naše glavne objekte v glavnem trgu, se pravi, kot sem že omenila, tudi
z celoto od Rozmanove do Kandije, do Vindišarja, pravzaprav lahko zagotovimo, da je glavni trg bivanje in da se dogajajo prireditve, stalne prireditve, ki so se že začele in ki jih je treba tudi tako, kot imamo kulturno dediščino, seveda tudi ohranjati, pa seveda tudi omogočiti, da se izvajajo aktivnosti različnih segmentov in ob vsakem času, se pravi vsakodnevne aktivnosti in življenje v mestno jedro. Hvala, prosim naprej, gospod Križman. No, v svojem programu sem prenovo glavnega trga navedel kot drugo prioriteto in zagotovo kdorkoli od nas bo županoval v Novem mestu, se bo mogel tega zagotovo lotiti takoj. Glavni trg, tak kakršen je, ne služi svojemu namenu in zaradi tega ga je dejansko treba prenoviti. Prenoviti je treba tako strehe kot fasade. Recimo, če priješ v županovo pisarno in pogledaš na sosedno streho, te lahko sram. Namreč gor so kovinske plošče, gor manjka pol opeke in v to pisarno vstopajo, bil je noter nizozemski kralj, bili so noter veleposlaniki in znani ljudje iz sveta politike, kulture, umetnosti in vidijo to sramoto. To je prva stvar, se pravi vsem lastnikom, ki ne morejo sami urediti streh in seveda treba pomagati, da se strehe uredijo, fasade. Govorim tudi o notranjosti infrastrukture. Infrastruktura je zastarela in sploh ne služi svojemu namenu. Iz kanala, kanalizacije z glavnega trga v glavni kanal ne priteče nič. Se pravi, da vse tisto, kar tukaj občani dajo v odpadne vode, gre v podzemlje Novega mesta. To stvar je treba nujno popraviti. Če hočemo imeti prireditev, ne moremo priključiti prave elektrike nikamor, ker dejansko moramo golfati in dodati večje varovalke, da elektrika zdrži obremenitev porabe. Potem je treba seveda stvar zapolniti z vsebino, pa z vsemi temi, ki tam živijo in delajo. Se pravi, v dogovoru z lastniki prostorov, v dogovoru z lastniki gospodarskih prostorov, v dogovoru z občani, da se te stvari uredijo. Promet naj se neha na glavnem trgu takrat, ko ga bomo zapolnili z vsebinami, ki bodo temu mestu zadoščile in ga obogatile. Potem sta zadej tržnica in narodni dom, ampak glavni trg je tisti, ki res te stvari potrebuje. Eno tako, bi rekel, smetano na vrh sadne kupe, bi pa dal s teraso nad hotelom Kandija. Hvala lepa. Prosim, gospod Lubej. Naš cilj mora biti, po mojem mnenju, v tem, da pač vrnemo življenje, se pravi prebivalce v mestno jedro in če bodo tam živeli zadovoljni prebivalci, potem bodo tudi prišli trgovci, skratka, in potem tudi turisti, obiskovalci, ki se bodo na vse zadnje tudi vračali v novomeško mestno jedro. Vemo, mogoče se že malo ponavljamo, mestno jedro potrebuje celovito prenovo, ne, se pravi tako glede prometa kot glede komunalne infrastrukture, potem ta osnovna urbana ureditev se mora urediti in seveda programsko je treba stvar nekako nadgraditi oziroma povezati vse te številne ustanove, tako iz javnih zavodov kot iz nevladnih organizacij. Skratka, ta program je treba z ustreznimi spodbudami na nek način nadgraditi, povezati v neko smiselno celoto. Glede OPN-ja, ki je bil večkrat omenjen. Se mi zdi, da tukaj pa vendarle lahko ugotovimo, da mesto neke vizije in strategije tudi v OPN-ju še nima vsaj dokončno dodelane. OPN recimo ne predvideva, kako bi mi zdaj kontrolirano urejali mesto, v smislu, da kaj se zgodi, ne, kako, recimo, če zapremo promet, padajo domine. Tega zaenkrat, vsaj kolikor jaz poznam, se pravi tega procesa ali pa ta način, kako pridemo do končnega cilja, ni. Se pravi, mi moramo vendarle izdelati šele strategijo za samo mesto. Glede te večne teme zaprtje, da ali ne, pač obstajajo različni načini zapiranja prometa, je pač absolutna zapora, je pa tudi temu verjetno se bomo morali vsaj v neki prvi fazi približati neko stiskanje
pač avtomobilov, pa odpiranje prostora za pešce. Temu po mojem mnenju moramo zdaj nekako postopno pač odpirati prostor za pešce. Pešec mora biti gospodar, avto se bo pač malo moral začeti prilagajati vsaj v mestnem jedru, pešcu, kolesarju tudi. Tako da še tole mogoče, no, sem malo predolg, že bom s tem zaključil. Vemo, da je občina naročila izdelavo strategije za pač revitalizacijo mestnega jedra. Obžalujem, da te strategije še nimamo, bi zelo bila v pomoč vsem, tudi političnim strankam, ampak nestrpno pričakujemo skratka ta dokument, ki mislim, da je dovolj celovit, in potem mislim, da mi ne rabimo biti šerifi pametni, imamo stroko, ki je stvar verjetno zelo dobro razdelala, in to je osnova, po moje, za kateregakoli župana, ki bo začel z delom potem jeseni. Ne? Hvala. Prosim. Ja, problem ureditve mestnega jedra v zadnjih 20 letih, kakor nekako spremljam to problematiko, sploh ni bil praktično v sredstvih, ampak je bil vedno v pomanjkanju vizije, kako bi to jedro uredil. In seveda, če vizije ni projektov, če ni projektov, ni tujih verov in tako naprej. Menim, da je seveda najprej pomembno urediti temelje glavnega trga, se pravi zamenjati vso komunalno, energetsko in telekomunikacijsko infrastrukturo. Seveda sledi ureditev parterja z zagotovo dodatnimi površinami za pešce, kolesarje, za prireditve in za razširitev lokalov in trgovin pred objekti. V nadaljevanju seveda tisto, kar že govorimo, smo govorili, tržnica, narodni dom in ostalo. Direktno na obnovo privatnih objektov občina seveda ne more vplivati, ker so to privatni objekti. Ti privatni objekti pa bodo sanirani ali obnovljeni samo, če bo občina zagotovila kakšno konkretno finančno spodbudo. Vedeti moramo namreč, da so vsi objekti praktično spomeniško zaščiteni, kar pomeni, da se jih lahko obnavlja pod posebnimi pogoji, kar je pa za večino lastnikov teh objektov prihodov in se tega nalotijo. Menim, da bo takoj, ko bodo objekti prenovljeni, ko bodo imeli priložnost razširiti svojo dejavnost na parterje, ko bo večja dostopnost za pešce, kolesarje, da bo tudi mesto samo po sebi se počasi oživilo. Zdaj, sprašujete tudi o virih. Viri so možni, pridobitev vira je možna iz več skladov trenutno. Saj iz 3 razpisov Evropske unije je možno pridobiti ta denar, seveda spet o tistem, kar smo že na začetku govorili, ob dobro pripravljenih projektih. Naj povem ob tej priliki še to, da sem se osebno lotil priprave dokumentacije za to novo gradno oziroma obnovo komunalne infrastrukture in računam, da bom najkasneje v marcu imel že gradbeno dovoljenje oziroma vzpostavljene pogoje za gradno na glavnem trgu. Ja bi samo rekel, da čas za replike na koncu, dva ste se že javljali, tako da prosim kar naprej. Ja, torej, lejte, jaz bi rad povedal, ko sem se pred dnevi z dr. Stanetom Grandom pogovarjala o Novem mestu in mi je dal tudi osebno podporo ob županski kandidaturi, je zapisal sledeče, pa prosim, če pozorno poslušate. Prebivalstvo Novega mesta z okolico ni bilo nikoli v zgodovini tako bogato, kot je danes. Njegovo gospodarstvo nikoli mednarodno tako uspešno, kot je danes. Prestolnica Dolenske pa nikoli v tako negativnem sorazmerju z njenim slovenskim in mednarodnim ugledom. Tako nazven zanemarenega mestnega središča, kot je Novo mesto, v bližnji in daljni soseščini že dolgo nisem videl. Izjemni rezultati novomeških kulturnikov srednje in mlajše generacije so zato še toliko bolj vredni globokega in iskrenega spoštovanja. Noben še tako sposoben politik Novega mesta ne bo dvignil brez sodelovanja z meščani. Pa sprašujem cel auditorij, ali je kdo, ki se s to trditvijo ne strinja? Verjetno ni. Še mogoče čist kratka vizija, kako smo si z našo strokovno ekipo
zamislili reševanje mestnega jedra. Kot prvo menimo, da je potrebno vse parkirane avtomobile, se pravi mirujoči promet, odstraniti iz mesta v novo parkirno hišo. Primerna lokacija bi bila pod parkiriščem na Kapitlu. Kot drugo zadevo, nujno urediti tržnico, ker tržnica je le osrednji del mesta, vsazga mesta, ki daje utrip mestu in tukaj govorimo o povezovanju mesta in podeželja. To je tipičen primer, ko mesto in podeželje lahko kvalitetno povežemo, predvsem v smislu neke ekološke pridelave in pa ponudbe hrane. Ureditev Narodnega doma se pogovarjamo ravno tako že 2-3 mandate, pa smo še vedno tam, kot smo. Predpogoj se pa strinjam z nekaterimi predhodniki, da je potrebno te prvo urediti zadeve pod zemljo. Se pravi, infrastrukturo pripraviti za naslednjih najmanj 30 ali več let z ustreznimi kinetami in z ustreznimi cevmi, ki bodo v naprej omogočila tudi dodatne morebitne priključitve in inštalacije. In pa tudi zabojnike v za smeti spraviti pod zemljo, da ne kazijo izgleda mesta. Hvala. Hvala. Prosim naprej. Torej, glavni trg je, poleg tega, da je prostor v smislu ureditve, ki je nujno potrebna, je seveda tudi prostor, kjer so stanovalci, kjer so lokali oziroma neko poslovno življenje in vse skupaj tvori en sistem, ki ga je treba nekako celovito obravnavati. Študija, ki je napovedana za oktober, naj bi to vse celovito obravnavala. Zdi se mi, da so stvari včasih veliko lažje, predvsem bo treba pa kakšne korake narediti. Jaz sem vesel, da mi ni treba veliko govoriti, ker so govorijo dejstva in sem bil pri 2 od 3 naštetih projektov, ki danes živita in so ustvarjata vsebino na tem glavnem trgu, sem bil zraven. Žalosti me, da ljudje danes še zmeraj razmišljajo včasih zelo osko politično. Ko sem prišel pred pol leta, ravno za razpis norveškega finančnega mehanizma, ko smo se na občino obrnili, 95% sofinanciranje je bilo, jasno je bilo, da ne moreš prenoviti tega atrija, ne, ker je samo 10%, kot sem povedal, za prenove in smo prosili, da bi nadgradili knjigarno Goga za rezidenco v zgornjih delih tega objekta. Ker seveda gre predvsem za vsebino, ne toliko za prenovo. Občina je rekla ne in prijavila na silo nek drug projekt. To so dejstva in tako se osko gleda. V tistem času je seveda podžupanja nadomeščala župana, tako da bo zanimivo, kaj bo o življenju še kaj rečenega iz te strani. Zdaj, glede samega prostora in ureditve, jaz mislim, da je danes glavni trg predvsem parkirišče. To identiteto parkirišča mu je treba vzeti. Čeprav verjetno se ne udalo čez noč prometa spraviti iz glavnega trga. Jaz se spomnim, ko mi je profesor Koželj pred 4 leti, ko sva stopila iz knjigarne Goga, enkrat zvečer po okrogli mizi, se rekel, ni škoda, kak tlele vozijo avtomobili, pa rekel, ni problema avtomobilov, avtomobili lahko vozijo. Važno je, kako, ko enkrat razkoplješ in zdaj slišimo, da marca bomo razkopali ves ta prostor, kako potem enkrat urediš tlake, kako talne površine urediš, kdo je glavni, ali je to površina kolesarjem namenjena, pescem ali avtom. Lahko avto zelo zbanaliziramo, vse v enem delu trga, bojim pa se, da se seveda spet dela. Ne? Na oddelku gospoda Kubeta na veliko pripravljajo vse, da bojo kopali. Me zanima, kje je vsebina, kako so površina naredila. Profesor Koželj je rekel, da on je imel nobenih posebnih budžetov v Ljubljani, da on je vedno samo čakal, kje bo nekdo zakopal in potem je prišel z vsebino, ampak on je imel že pripravljeno vsebino. In mislim, da bo nujno v prvih pol leta po volitvah natančno opredeliti, ne prijedelo kot pred, potem opredeliti, potem pa začeti delati. Mi namreč 12 let samo govorimo, naredili nismo pa niti enega koraka. Torej, nujno je začeti delati korake. Ja, jaz bi vendarle najprej pohvalila tistih nekaj trgovcev, gostincov in ostalih ponudnikov storitev na glavnem trgu, ki vsakodnevno ustrajajo in se trudijo, da to naše mesto sploh še živi. Absolutno zagovarjam, da je potrebno sprejeti celovito strategijo, potem pa narediti akcijski načrt, kaj bomo postopno v teh 4 letih naredili. Vsega se zagotovo ne bo dalo, veliko stvari pa z dobro voljo in s trdim delom verjamem, da se bo dalo.
na eni strani in kaj je potrebno narediti, smo danes že slišali in se ve, na eni strani je potrebno urediti promet, parkiranje, komunalno, cestno infrastrukturo, razsvetljavo, urbano opremo, po drugi strani pa moramo nujno naseliti ljudi v mesto, predvsem mlade, o tem sem že govorila tudi predhodno, tudi z kooperativo, to je s stanovanjskimi zadrugami, stanovanjsko zadrugo, kjer naj bi začetni kapital vendarle zagotovila občina, potem se naj bi to financirala sama. To je eno, na drugi strani pa z spodbudami za malo gospodarstvo pripeljati določene programe dodatnih trgovskih, gostinskih in obrtno umetniških in ostalih, da bo mesto živelo, da bo živelo in da bo privabilo občane in turiste. Zdaj, seveda je potrebno nadaljevati s projektom tržnice Narodnega doma, tudi obnovitev pročeli, hiš in preko energetskih sanacij, zdaj odkje sredstva. Nekaj teh projektov, kar sem naštela, je prav gotovo možno dobiti, pridobiti na sredstva z evropskih skladov, neke države, nekaj oziroma predvsej pa tudi jasno iz občinskih, iz občinskega proračuna. No, ste mene pa spustili. Ne, jaz pa nam tle zdaj na dolgo in široko se razlagam, sem povedal, kako smo si v naši ekipi zamislili. Pa tudi, ko smo gledali avstrijske modele, kako to narediti podobna mesta sama. Ne? Eni imajo spodkopano celoten glavni trg in potlej ven spelano cesto in pol na vrhu vse ostane. Ne? Ampak v praksi se je kazal primer, da se je tam dogajalo to, da dve let za ljudje živce zgubljali, zaradi tega, ker je to dogajalo vse. Zato, da za tak glavni trg si vidim rešitev, oziroma naša ekipa vidi rešitev v tem, da bi spremenili filozofijo prometa. Se pravi, da ne bi več prihajali iz Grma ali pa iz te smeri na Kandijski most, pa potlej čez glavni trg, ampak bi se zmanjšali. In tu bi že na ta način, da če pogledamo, da bi prihajali iz Novega trga proti Rozmanovi in potlej imeli sem ta možnost enosmernega izvoza ven. In potem, kamo mi prireditveni prostor, tlele pri gostišču, pa se čez platno napnemo, pa imamo happening, lahko mi cesto zapiramo zelo racionalno in sicer, da damo mi vsakoljca, pa odlej speljamo, oziroma če ramo sem ta, v srednji prostor jo speljamo dol pri zdajšnji tržnici. Kaj bo, ko bo pol, bo drugač. Same vsebine, itak, treba da sofinancirati, ne, tle razpisevan in pomagati tistim, kaj je. Ne. Zdaj sicer, ker mi vse obljubljamo tukaj, ne bi da bil proračunami s 50 milijonov, 200 milijonov evrov, pa še v Nemčiji bi vse naredil. Ne. Ampak pustimo to, ampak na ta način je treba pristopiti. In tudi spodbujati, ne, ne zdaj stanovanjske kooperative, da mi jim se zidamo, ajde, prijte, uživajte noter, fajn se mejte, ne, ne, pet naj gre občina za porok, za kredit sredstva namen, karkoli, no, na ta način pristopiti. Predvsem pa življenje. Od, tako sem že prej omenil, Sokolski dom, naj bo tam mladina, naj bo tam centar, naj bo tam združenje, tam imamo upokojence, ali ni treba, pa tudi razpise za društva, ki imamo, kulturna, mladinska, karkoli. Vsak zgleda sem nek za svoj vrtiček. Dajmo razpise, ko je razpisven za družbeno dejavnosti, gor dol, da se mora pet društv skupaj povezati in skupaj speljajo en projekt na glavnem trgu. Nobeno umetnostni, v glavnem povezovati. In to povezovanje novega mesta in življenja in ljudi, naj bo to srednja točka. Tlej si vidim rešitve. Hvala lepa. Še dve replike sta bili. Tukaj je, mislim, da Uroš, ne? Pa, bom, kar jaz, ja. Tole. Najprej bi dala repliko Gregorju Macedonijo za ki je rekel pravzaprav za 1 milijon evrov za prijavo na norveški sklad. Res je imel idejo o tem, ampak šlo je za to, da bi se odkupilo zadelovanje Goge od mladinske knjige oziroma predel stavbe za delovanje, seveda pa milijon za ostale programske vsebine dejansko je bilo proučeno in mu argumentirano razloženo, da milijon za programe za delovanje v nekaj mesecih pripraviti projekt ali pa pravzaprav ad hoc v nekaj dneh težko zapraviti tak denar v krizi, v stanju, ko sredstev ni, ko je treba z javnimi sredstvi delovati in ga obrniti, kot sem prej rekla, iz enega narediti tri. To je replika na tisto pripombo. Moram pa reči, da je in da bo imela stroka v prostorskem urejanju in arhitekti veliko priložnosti in možnosti, kajti novo programsko obdobje
2015 do 2020 prinaša razvoj preko oziroma sredstva, evropska sredstva preko Evropskega sklada za regionalni razvoj, tako imenovani Urbana, kjer se že sedaj občina in tukaj grejo za velike naložbe, kjer se trajnostni razvoj mestnih jeder, urbanega središča lahko temeljito prenovi, tukaj pa gre res za več kot 1 milijon sredstev v naslednjih 7 letih na leto, več kot 1 milijon sredstev, torej v 7 letih se bo dalo veliko narediti, veliko vsebin povezati, seveda pa strategija, ki se bo začela pripravljati, ki jo bo sprejemal občinski svet, bo dana širši javnosti in tukaj je stroka in povezava in priložnosti veliko. Ok, hvala. Prosim še gospod Lubej. Mogoče samo ena stvar, vse Novo mesto ni samo mesto, oziroma Novomeška občina ni samo Novo mesto. No? Imamo tudi jedra, tudi druge po občini, tako da ena ideja bi bila tudi ta, da se neka povezava med jedri, se pravi Novim mestom in vsemi temi lepimi kraji, ki jih imamo pač v Novomeški občini vzpostavili. Skratka, da gre tudi v tem smislu za neko prenovo občine, teh starih jeder, ki niso samo mesta, ampak so tudi drugod po občini. To bi lahko bila tudi neka turistična atrakcija na vse zadnje. Hvala lepa. Mislim, da je prav, da pojasnim, pa mislim, da me ste vi v dveh stavkih razumeli, takrat sem pa pol ure to na občini pojasneval. 95% sofinanciranje je bilo, torej, če bi bil 1 milijon vreden projekt, bi 950, tudi DDV je bil vključen v upravičene stroške, 950 tisoč bi prispevala Norveška, norveški mehanizem, 50 tisoč občine. 1 milijon programa in vsebine bi dobili na glavni trg. 50 tisoč pa ni mogla občina dati, oziroma niti prijave ni podprla. Bi prosil, če bi mogoče zaključila s temi replikami, ker ni se nekako se mogoče še. Samo okoli gradnje infrastrukture na glavnem trgu. Menim, da se gradnja ne sme začeti pred tem, ko bo natančno definirana, kakšen bo zgornji ustroj in seveda končna rešitev, tako da se gradi hkrati. Hvala lepa. Ja, zgleda, da se vendarle na glavnem trgu obetajo boljši čas in glede na to, da do zdaj 10 let pa zapravo ni se zgodilo nič, zdaj pa mislim, da vsi vendarle vidijo, ki županski kandidati vidijo, da je glavni trg ključen za prepoznavnost in delovanje mesta, da vendarle lahko pričakujemo, da se bo nekaj premaknilo, recimo vem, da smo se trudili več kot 10 let in preko društva Novo mesto, preko društva arhitektov, da bi Novo mesto sprejel nek katalog urbane opreme, ki ne stane dosti, ki je pravzaprav zelo majhen pokazatelj pripravljenosti, da bi se mesto uredilo, pa nismo nikoli najdeli sogovornika. Upamo, no, da pač vse te pozitivne spremembe, ki se še dogajajo, prej sem pozabil omeniti vse te dogodki na glavnem trgu, ki se dogaja, ne vem, od Jazz in Tea, malega festivala velikih vin in tako naprej, ki so, mislim, da imenitno uspele, da upamo, da bo zadeva stekla. Smo šele na polovici časa, smo porobili pa že 3/4. Bi jaz zato predlagal, da gremo na novo temo in sicer, mogoče bom na koncu kakšno spustil, ja, ker itak ne bo časa, zato sem zadeval nekako tudi tako zastavil, da mogoče, če kakšno na koncu hitrejšo obdelamo, ne bo take škode. Zdaj, še ena ključna tema, mislim, da jo moramo obdelati, če preden obupamo s časom in sicer stara nova občina Novi trg 6, vemo, da dolgoletna sramota Novega mesta, da mečka na začetku osvežim spomin. Kmalo po drugi svetovni vojni je bila za potrebe vojske na prostoru takratnega parka, mestnega parka, zgrajena takratna stavba komande garnizije. Stavba so leta potem let 1979 prenovili, razširili in tudi oblikovno posodobili po načrtih arhitektov Kubeta in Vodopivca. Kot vemo, se takrat so se vanjo vselile občinske službe. Začetek novega stoletja in tosletja je stavba že pričakala v dokaj klavrni podobi. Leta 2006
so bile sprejete spremembe in dopolnitve ureditvenega načrta za novi trg. Ta predstavlja podlago vsem prostorskim posegom na širšem območju novega trga, vključno z lokacijo nove občine. Spremembe in dopolnitve so omogočile gradnjo višine 8 etaž nad zemljiščem. Ta odločitev je razburila širšo in strokovno javnost, saj tako visok objekt v taki bližini mestnega jedra se je ocenjeval kot nesprejemljiv oziroma skrajno moteč. Poleg tega je bil sporen tudi sam način sprejetja teh sprememb in dopolnitev tega črta, saj je bila ta odločitev sprejeta z amandmajem na mestnem svetu brez poprejšnje ustrezne javne razgrnitve te odločitve, kar se tiče etaž. Mestna občina je leta 2007 stavbo prodala in takrat so se izneseli delavci občine in upravne enote. Stavbo je kupilo podjetje Elektroservisi, ki jo je kasneje prodalo podjetje Betonal, temu pa ga je prevzela banka Hipolizing, ki je tudi zdaj aktualni lastnik stavbe. Za lokacijo Novi trg 6 naj bi bil razpisan arhitekturni natečaj in tudi je že bil pred leti, ampak je bil preklican zaradi nepravilnosti. Od takrat se ni zgodilo praktično ničesar, ne? Razen da je stavba še bolj propadla in da je postala nekakšen oglasni pano. V javnosti so v zadnjih letih okoli te lokacije se spletajo različne pobude, od poslovnega objekta, trgovine, pisarne, kakor je tudi nekako osnovna namera, preko predloga za razširitev kulturnega centra, pa vse do tega, da bi prostor preurili v park, ne le začasno, ampak mogoče tudi za stalno. Vprašal bi županske kandidate, kaj torej kot županski kandidat predlagate? Kakšno stališče imate glede namembnosti prostora? Ali bi bila tukaj le gradnja na osnovi arhitekturnega načrta? Kakšno stališče imate do višine objekta? Kako iskati naložbenika in ali bi morali stavbo nemudoma odstraniti? Prosim. Zdaj, ja, prosim. V stavbi na glavnem novem trgu številka 6 mi lahko razpravljamo na dolgo in široko. Problem te stavbe je od takrat, ko je bila pred 9 leti dobro prodana, so pač vsi lastniki, kot ste navedli, propadli. Danes je ta zgradba, kolikor je meni znano, last Raiffeisen banke in ker vedno govorimo o tem, da je treba govoriti o lastnikih in lastništvu, ne, mestna občina Novo mesto, ne, ima tukaj zelo, zelo zavezane roke. Seveda edina stvar, ki je, je treba pač z lastnikom najti nek dogovor, da se ta zgradba, taka, kakršna je, v prvi fazi podre. Kaj bo lastnik naredil s prostorom, ki je sicer omejen? Namreč mi vemo, da oni niso kupili tudi parka pred kulturnim centrom, ampak zgolj tisto površino, ki obdaja to stavbo. Kaj bo naredil lastnik s tem prostorom, je seveda njegova stvar. Treba pa je narediti to, da se ta zgradba podre in potlej, da se temu prostoru da vsebino. Ne vem, morda tudi občina te stvari odkupi nazaj za primerno ceno, ne za tako, kot je bilo prodano, zagotovo ne, ker nikoli ne bomo imeli tega denarja, in da z lastniki dobimo oziroma se dogovorimo, kako ta prostor rešiti. Hvala lepa. No, jaz mislim, da občina nima tako zavezanih rok, vendar le občina tista, ki postavlja prostorske pogoje, morda bi se dalo, no, pristopiti tudi do lastnika, se mislim, da tudi strani prejšnjega lastnika prišla taka pobuda, da se morda prilagodijo prostorski pogoje, seveda ne v smislu, da bo trpela kvaliteta prostora, ampak v smislu pač iskanje neke bolj ekonomične variante, kot jo predvideva obstoječ pač prostorski načrt oziroma akt. Drugač pa seveda, vsekakor, če ta umestna rešitev, da ne ponavljam zdaj za gospodom Križmanom, bi bila minimum, ne, se pravi, da se ta stavba
poruši. Zdaj pa spet lahko mi čakamo, ne, kot pasivno, tako kot vsi dosedani ali pa dosedani župan, no. Lahko so pa tudi mogoče malo bolj aktivni pristopi. Vse mogoče se pa to rušenje lahko tudi zahteva. No. Na vse zadnje je to objekt, ki je nevaren, ki je morda celo higiensko neozdržen. Skratka, z nekim aktivnim pristopom bi morda prisilili, no, če ne gre zlepa, včasih mora pač gospodar, ne, in to je pač občinska struktura, tudi mogoče prisiliti lastnika, da, je bolj, da, da nekaj naredi s tem prostorom. Na glavnem trgu smo imeli nekaj časa odlok, ki je praznim prostorom poslovnim pač nalagal više davščine. Glede na to, da smo v krizi, pa bi morda lahko naredili obratno, da bi pač tistim, ki delajo, tistim, ki ustvarjajo nekaj na tem območju, pa spustili davke, no, morda oboje, ne, naredimo, pa bodo potem lastniki nekako bolj stimulirani, da vrnejo življenje v to v to območje. Ne. Nikakor se pa ne strine, mislim, da je bilo govora o tem, mislim, da prostorski načrt predvideva javni natečaj. Seveda je to breme za lastnika, ampak tukaj spet je treba najdeti neko pot, da bomo prišli do kvalitetne rešitve, to je ključna točka prostora v mesto, hkrati pa seveda v tej krizi ne moramo pričakovati od investitorjev, da delajo projekte, s katerimi bodo imeli še večjo zgubo, kot jim je verjetno zdaj prinaša ta nepremičnina. Po veljavnem prostorskem aktu se verjetno stavba na Novem trgu ne bo nikoli izvedla, ker je neracionalna, predraga, zato so tudi vsi investitorji odstopili od namere po gradnji. V zadnjem letu je nastala neka nova pobuda, da se zgradi bistveno nižji objekte, mislim, da gre zgolj za 3 do 4 etaže v razgibanju pretiče pri 4, ja. V najvišjem delu, v nižjem delu celo samo 2 in bi bila to zagotovo sprejemljivejša rešitev, kot je bila v veljavnem aktu. Zdaj, če bo investitor želel izvesti to, moramo seveda kot lokalna skupnost pomagati pri spremembi akta, ker za tako spremembo bo potrebna sprememba, pomagati pri zemljavi zemljišč, ker je lokacija, predvidena lokacija drugačna kot je bilo v obstoječem aktu. Hkrati pa si seveda zagotoviti vsaj eno etažo javnih parkirnih mest pod tem objektom. V primeru, da ne bo prišlo do gradnje, moramo skupaj z investitorjem doseči, da se ta objekt odstrani in seveda se neka začasna ureditev, pa naj bo to za prireditve, naj bo to za park ali karkoli, v vsakem primeru taka stavba ne mora biti. Hvala. Torej, moje mnenje glede novega trga 6, te stavbe, je sledeče. Zdaj, ta objekt ne sem dokazi novo mesto, ampak je tudi nevaren. Jaz mislim, da župan ni neka šahovska figura, ki sedi v Rotožu, ampak ima svojo avtoriteto in se v takem primeru mora vse studiti za direktorjem banke, če je potrebno, zaostaviti svojo avtoriteto in interese mesta, ter doseš vsaj to, da se stavba odstrani in se v mestnem času pač neki, vsaj tista nevarnost odstrani pa funkcionalno uporabi. Kaj v bistvu bi po mojem mnenju bilo tam smiselno, seveda neka poslovna stavba, ki bi bila funkcionalna in bi se tudi na nek način najbolj lepo vključila v tisto okolico. Zdaj, park imamo na vse zadnje, tukaj čez cesto, kjer je drevored, en lep sprehajalen park, tako da na tisti mehni površini ne vem, če bi kaj bistvenega doprineslo k mestu. Torej, nek poslovni objekt, ki bo funkcionaren in ki se bo lepo vklopil v okolico. Zdaj, glede višine pa, jaz nisem strokovnjak, da bi o tem sodil, kakšna je pač, če pogledamo samo za neko zdravo logiko, mislim, da tak, da ne bo kazil mesta in bo še sprejemljiv tudi za arhitekturni izgled mesta. Torej, gre za enega najpomembnejših prostorskih posegov v Novem mestu, ki bo lahko zelo dvignil kvaliteto prostorsko tega našega mesta ali pa seveda zelo iznakazil. Zdaj, v trenutku, ko se je ta famozni amandma pojavil z temi maksimalnimi gabariti, ki je res ta objekt lahko razširil eno potencialno gromozansko gmoto za 8 nadstrop in z ogromno površino, v tistem trenutku je bil seveda ta prišepetovalec na občini Kranjska investicijska družba in takrat se je govorilo seveda o arhitektu Podreki. Jaz bom rekel,
jaz verjamem, da če bi Boris Podreka naredil projekt za 6 nadstropi, verjamem, bi bil manj škodljiv za to mesto, kot če bi nek slab arhitekt naredil neko slabo rešitev za 4 nadstrope, ker bi nekdo samo denar hotel potegniti. Zato mislim, da je zelo bistveno, da se seveda upošteva vse principe javnega interesa, vključno z natečajem. Zdaj zadnje pobude so bile, da se ta del glede vabljenega natečaja nekoliko umili, ne, ta javni natečaj, kar mislim, da je zelo tako, no, ne bom zdaj rekel, da je čist nesprejemljivo, ampak je lahko že en nakazovanje, da bi se ta javni interes nekoliko zmanjšal. Je pa dejstvo, da je seveda treba se znati pogovarjati. Jaz vam povem, da mi, če mislimo, da je lastnik, ko je nekdo v gospodarstvu lastnik in mu nekaj prinaša stroške in stoji, neko sredstvo, nek kapital, ki stoji, prinaša zgubo. In mislici, da je nekomu to vse, je ne vem, to je popolno nerazumevanje logike trga, kapitala in vsega. Zato sta prvo gotovo v tej zgodbi vedno dva. Brez občine ne mora noben investitor kle nič narediti in seveda občina sama brez investitorja tudi nič ne more narediti. Zato je seveda treba nekoga, ki bo znal se pogovarjati s temi ljudmi, ki so investitorji, ki vejo, kaj hočejo, seveda bo na eni strani zasebni interes in na drugi strani javni interes. Ampak to je treba znati dialog voditi in to ta dva interesa uskladiti. In mogoče še kratek izsek iz mojega programa, mogoče sicer gleda zelo ambiciozno, ampak zelo resno mislim, da je treba decentralizacijo Slovenije resno peljati. In v mojem programu je napisano ena državna inštitucija v Novo mesto. Jaz mislim, da bom zahteval ministrstvo za gospodarstvo, morda bo kaj manj pridobljenega, ampak lokacija bo pa na Novem trgu 6, saj jaz jo tako vidim. Hvala lepa. Občina mora odigrati aktivnejšo vlogo v primeru projekta oziroma stavbe Novi trg 6, ne glede na to, da ni lastnica. Mora stopiti v kontakt z lastnikom in nekako družno skupaj je potrebno priti do investitorja, preko katerega je potem treba speljati tudi javni arhitekturni natečaj za podobo te stavbe. Vsekakor pa je potrebno najti skupno rešitev zadovoljstva vseh, vsekakor ne v škodo mesta in njegove podobe, to, kar je zdaj. Hvala lepa. Jaz ne moram nič novega povedati, no. Lahko sem povem, da mogoče razmisliti kakšno zasebno javno partnerstvo, da še občina kaj participira, da vidi, kakšne vsebine bi to imela. To je pa moje vse. No. Drugače pa vzih, kakšna inšpekcija, ki bi prišel tam pogledati, pa bi kaj najdel, da tam pa tako ne mora biti, no. Definitivno. No, res je, na koncu še nekaj, da dodam. Pravzaprav mesto si zasluži čisto in urejeno okolje in tudi stavbe, kakršne je Novi trg 6, ne sodi v to okolje in jo je treba takoj podreti. Kot županja si bom prizadevala oziroma bom sprejela odlok, ki bo nalagal, tako kot sem že povedala, v središču mesta lastnikom ureditev stavbe, tako z vidika izgleda, kot iz vidika varnosti. Tako da, če tega lastnik ne bo storil, bo namesto njega to lahko pravila mestna občina, vendar na stroške lastnika. Kot vemo, Novi trg 6 je privatna last, vendar za aktivno udeležbo s pogovorom se da veliko narediti oziroma se da peljati naprej in postopki so v teku. Sedaj je v fazi sprememba projekta umestitve stavbe v prostor, PGD je izdelan in izvesti je potrebno samo zamenjavo zemljišč in omogočiti novo orientacijo tega objekta, ki je tudi predlog in je boljši predlog od prehodnega, to se pravi za daljšo stranico ob cesti, ob Sajdlovi nasproti občine, seveda pa tako kot ostale podrobnosti so stvar lastnika in investitorja, bi pa tukaj rekla, da je možno sodelovanje z vsebinami tako in krepitev javno-zasebnega partnerstva, kajti minus 2 plus 5 pomeni, da minus 2 v kletne prostore, zato da je ekonomsko pravičena investicija, vendar bi rekla, da lahko občina vloži tudi v, še za eno etažo spodaj, kar pomeni, da je možno javno-zasebno partnerstvo, urejenost parkirišč v mestu, hkrati pa tudi dostop na loko in pa v ureditev prometnega režima kasneje. Hvala še, gospod Vice. Jaz bi pa repliciral in pohvalil Mojce, ki ima dobro idejo. To bi naredil isto, kot je rekla, ko imaš v hosti, ko imaš lobadarja, ne, ima smreko, ne, in če pa sam ne posekaš, pokliče gozna, mislim, gozno gospodarstvo pokliče in pride in posega na tvoje stroške.
Tako da, to je pa dobro, da je no, nekaj novega, čeprav je krog velik, ne? Ja, ja. Ok. Pa lahko rečemo, da te nesnage ne bomo več trpeli in da se nam obeta, da v kratkem te stavbe ne bomo več videli, če te prav zastopam. Kaj bo pa naprej? Tako, ja. V redu. Hvala lepa za to temo. Bi šli naprej. Naslednja tema bi bil kolesarski promet. Novo mesto je že desetletja prestolnica slovenskega kolesarskega športa. Popolnoma drugače pa je z dnevnim funkcionalnim kolesarjenjem, saj se Novoščani redko odločamo za kolo, ko gremo v službo, trgovino ali na kakšno drugo obveznost. V Novo mesto lahko rečemo, da vlada osebni avtomobil. Majhna uporaba koles v mestu pravzaprav ne preseneča. Razmere za kolesarjenje res niso dobre in ne moramo reči, da je Novo mesto kolesarjem prijazno mesto. Kolesarski stez je malo, zgrajeni odseki pa so med sabo neredko slabo povezani. Gradnja kolesarskih stez poteka bolj izjemoma, praviloma le ob rekonstrukcijah cest, pa še ob takih primerih se zgodi, da so lahko kolesari spregledni, kot smo recimo spomeli primer pri Kandijski cesti. Šele naknadno se je zadeva na pobudo novomeške kolesarske mreže spremenila in izboljšala. Trend evropskih razvitih mest je seveda, da se poudarja vloga nemotornega prometa, predvsem za vsakdanja opravila in kot vemo, tak tovrstni promet manj onesnežuje okolje. Vemo, da to ni tako nepomembno, ker Novo mesto se pojavlja v Sloveniji med najbolj onesnaženimi mesti, kar se tiče zraka. Konec koncev je fizična aktivnost dobra za zdravje, poleg tega pa kolesari pa zapravo potrebujejo bistveno manjšo infrastrukturno mrežo oziroma zasedejo manj prostora kot recimo motorni promet. V Novem mestu imamo v veljavi ureditvi načrt za kolesarske poti in peš poti in to že 10 let. Ampak večina teh zadev pravzaprav so večinoma tam, kjer so bili pred 10 leti. Se pravim, z vsem tem, mogoče bi rekel, obupu se je letos v Novo mesto začela delovati novomeška kolesarska mreža, ki pa ima dejansko že pokazati nekaj rezultatov, mislim, ki ima kar nekaj privržencev tukaj, mislim, da je to prav. Vprašal bi pa takole. Kaj bi vi naredili za povečanje kolesarskega prometa v mestu? Kako pomembno se mi zdi kolesarjenje primeri z drugimi oblikami prometa? In katere nove kolesarske povezave bi vzpostavili oziroma na katerem mestu bi kolesarsko izpostavilo vi izboljšali? Prosim. Zdaj mislim, da je dobro, gospod Lube, ja. Mogoče, kot bi rekel moj prijatelj Ivo, imam en proceduralni predlog, no, ja. Da bi mačkan skrajšal te debate. Ja. Lahko se javim, da jaz v imenu vseh nas povem, kaj bi bilo treba narediti, če se... Ok. Za šalo. Za hec. V glavnem, no, kot član ali pa ustanovni član novomeške kolesarske mreže, ja, naredili smo, ja, tudi te Boštjane tamle, no, on je izjemno delo opravo, je naredil elaborat stanje nič, v katerem je popisal stanje kolesarske infrastrukture. Tisto, kar bi se dalo takoj narediti, škoda, da ni bilo posluha, ker so bili člani, smo bili člani tudi na občinski upravi, zelo hitro bi se dalo odpraviti milijon drobnih stvari, ki v tej infrastrukturi, ki je bila zgrajena, niso izvedene tako, kot bi morale biti, recimo previsoki robniki, se pravi nevarni prehodi iz pločnikov na cesto, nepokošena živa meja, ki je nevarna za kolesarja, kakšne drobne lukne, no, ki so tam, no, čudno postavljeni kandelabri, ki še zožajo še tist prostor, ki je namenjen kolesarju in tako naprej. Skratka, to bi se dalo z veliko manj denarja, kot ga mečemo v razne propadle projekte, bi se dalo to zelo hitro narediti. No. To je sigurno ena stvar, ki jo
ko bo on župan, ne, če lahko tako rečem, ne, jo bom pa naredil zelo hiter. No. Druga stvar, mislim, da saj en kilometer kolesarskih stez, jaz ne vem, kater kilometer bi to bil, zato imamo odlične strokovnjake v občinski upravi, pa tudi v civilni družbi že, da mogoče pridemo do tega, kakšna bi bila faznost teh, ali pa kje bi začeli delati kolesarske mreže. Pred kratkim je bila na Dolenjskem listu objavljena novica, da mislim, da je med Sevnico in Krški župan je odprl skratka nek medkrajevni odsek kolesarskih poti. V ta projekt, ki ga vodi Krška občina, je vključeno tudi Novo mesto, verjetno to vejo samo v Krškem, ne, ampak smo vključeni, no, tudi ta medkrajevni projekt. In skratka, to je tudi ena stvar, ki je treba pač postopoma začeti delati, se pravi neko kolesarsko transverzalo, povezati kraje v novomeški občini. Tako kot sem že prej rekel, pač to mesto ima veliko točk, ki so med sabo zdaj nepovezane in kolesarske poti so ena od možnosti, da se to uredi. Se strinjate? Ja. Naj povem tukaj, da to, kar je gospod Ljubej rekel, da bi bilo treba odpraviti te malenkosti, da so zadeve naročene in se že odpravljajo, tako da mislim, da bo še to jesen odpravljeno. Za naprej pa seveda hujši ukrepi in sicer bo morala občina najprej sprejeti strategijo trajnostne mobilnosti in sprejeta strategija bo praktično pogoj, če bomo hoteli kandidirati na sredstva iz tujih virov za pridobitev teh virov. Med prve odseke, ki jih je potrebno zgraditi, sem se namenil uvrstiti odsek med križiščem v Žabji vasi in križiščem v Ločni, ter odsek med Topliško cesto in Bršljinom, se pravi tam pri Justinjiče Fidel. Z izgradno teh dveh odsekov mislim, da bomo kar lep krok kolesarskih teh zaključili, seveda pa se bo morala občina vključiti tudi v ta projekt, ki ga je tudi gospod Ljubi omenil, tako imenovani Krka oziroma Sava Bike. Ne. Seveda, ob izgradni kolesarskih stres treba poskrbeti tudi za ostalo infrastrukturo, predvsem kolesarnice, da je možno tudi dosledno parkiranje in shranjevanje koles in seveda druga infrastruktura. Zdaj je okoli virov sredstev ta finančna perspektiva, ki je pred nami, predvideva mnogo virov ravno iz področja trajnostne mobilnosti, tako da ob projektih, ki sem se jih nekako zamislil v vrednosti 2 milijona evrov v tem mandatu, bi morala občina prispevati od 400 do 500 tisoč evrov, kar mislim, da bi ne glede na stanje proračuna zdržalo, ostalo pa seveda pridobiti drugje. Menim, da ravno z vzpostavitvijo potrebne infrastrukture bomo tudi spodbudili uporabo kolesarskega prometa. Hvala. Ja, sve, ta zadeva, se pravi razvoj kolesarskih stez in sploh kolesarstva je en doprinos k enem trajnostnem pristopu pri prometni ureditvi. Vendar jaz tukaj se eno osnovno vprašanje postavljam, ali če uredimo čisto vse kolesarske steze v mestu, ali se bo kaj več nameščano vozilo s kolesi. Da gre za nek način življenja, jaz se spomnim pač rečemo naše mladosti, takrat smo se vsi vozili z kolesi v šolo, v mesto in tako naprej, pa ni bilo nikakršnih kolesarskih stez. Ne. Se pravi, zdaj mislim, ne samo infrastruktura je potrebna, ampak z različnimi pristopi motivirati prebivalce. Za meni se zdi dobra ideja, da se postavi več točk za izposojo koles na neke žetone ali na neke kartice po vzorcu nekaterih drugih mest. In pa za tiste ljudi, ki mogoče zaradi raznih omejitev ne morejo premagovati teh razdalj, da se tudi naredi, bi rekel, kakšna izposoja akumulatorskih koles, ki so razviti v Sloveniji in jih nekatera mesta tudi že prakticirajo. Seveda se pa strinjam, da je potrebno z mrežo teh kolesarskih stez nadaljevati. Verjetno je večja priložnost takrat, ko se celovito ureja celotna infrastruktura, pločniki, javna razsvetljava ceste in ostalo. Sedaj in temu bi moral posvetiti, oziroma bom jaz, če bom izvoljen za župana, posvetu posebno pozornost. Ja, ureditev. Imam ne, tako. Torej, če je sedanja politika občine, tam, ker ni kolesarske steze, tam je tudi ne rabimo, ne, pa bom to definitivno spremenil.
Mislim, da so kolesarske steze tiste, ki danes na nek način dvigujejo kvaliteto bivalnega okolja, omogočajo to komunikacijo, predvsem to, kar je bilo že prej omenjeno, to novomeško zaledje za samim mestom. Prebivalci pogosto povejo, da bi radi tudi kdaj peš prišli ali pa s kolesom v mesto, pa dejansko te komunikacije ni. Ne. To so naselje, vasi, ki niso tako zelo daleč in mislim, da to občino imamo sorazmerno res zelo slabo povezano. Dejstvo je, da je te stvari treba aktivno delati, da so veri na voljo za sofinanciranje, seveda je pa treba veliko malenkostnih ovir odstranjevati. To, da se to v zadnjih letih ni delo, je, ne vem, jaz tega ne morem preverjeno reči, mogoče bojo, ne vem, gospod Špeco ali pa gospod Kubej iz občine povel, ampak nekdo mi zanj štrdil, da je občina v zadnjih letih 3 odškodnine zavarovalnicom plačala za poškodbe na novomeški kolesarski infrastrukturi. Toliko je nevarna ta infrastruktura, da je mogla občina priznati svojo krivdo za poškodbe na tej infrastrukturi. Ne, to je nesprejemljivo, ne, se pravi, nimamo skoraj nič kolesarske infrastrukture, pa še tam so nevarne točke. Ja, v mestnem in primestnem prometu ima prav gotovo nemotorni promet in javni promet absolutno prednost. Kolesarjenje je tu zelo pomembno iz vidika zdravja, okolja, pa tudi proračuna. Zdaj jaz kot županja bom prav gotovo tukaj zelo aktivno sodelovala z Urošem Lubejem, kot članom tele novomeške kolesarske mreže in z vsemi, ki se zauzemajo za razvoj kolesarstva. Res je bilo področje kolesarjenja zanemarjeno v naši občini in v vseh ob izgradnjih in rekonstrukcijah obstoječega prostora je potrebno, seveda bo potrebno in absolutno bo prioriteta, da bomo imeli kolesarske steze prednost, da se bodo gradile. Potrebno je zagotoviti tudi ustrezna parkirna mesta, parkirišča torej za kolesarjenje in pa tudi spodbujanje te kulture. Kultura je tudi sobivanje pešcev, kolesarjev in kulture sploh, da se bomo tega posluževali. Verjamem, da z infrastrukturo lahko veliko naredimo, veliko pa tudi z ozaveščanjem, da je to zdravo, poceni in okolju prijazno. Trendi v svetu in v Evropi in tudi prnazre na to, da za mladi ni več statusni simbol avto. Ampak je, da svojo pot oprav en del z vlakom, en del z avtobusom, en del s kolesom, en del pa da renta avto. Ne? In tudi Slovenija bo šla in Novo mesto šlo ta trend, zato je tudi le pomembno, da mi imamo zdaj te odprte glave, odprte oči in da razmišljamo kako naprej. Lažje bo vse skupaj zapeljati, če bi tudi načrtovali in imeli te mestne obvoznice, da bi skrbeli. To bi tudi lažje rešili težavo zdaj od Sajdlove do tle bršlinskega dela, kako zapeljati kolesarske steze. Mislim, da težavo imamo v tem, ker tudi Novo mesto ni Ljubljana, ki bi bila ravna, pa ni Amsterdam, kjer je biti kolesar edina možnost, ampak je razgibano. Zato zdaj da bi mi zdaj napolno sami zdaj tiščali vse na to, kolesarje so zakonec, mislim, da treba pač tudi dihati za okolico. Ko okolica rab, se treba tudi mi bi premikati, prej pa biti pripravljeni za to. Tako da definitivno tudi meni všeč ideja, sam razmislil, ko Jankoviča vidim, tista kolesa so top zadeva. Ne? Zdaj, kako se tle prijelo, treba malo analiz narediti, malo vse skupaj, tako da zdaj neke na pamet, neke rešitve te nam zdaj dajo, kako pa kaj. Verjetno, mislim, tako ko imajo kolesarje v eno vse skupaj, ja, jaz sem še enkrat spomnil, še takrat sem se poškodoval, ampak ni bil kriv. Nisem le krivil kolesarske steze, ne. Od takrat hodim zdaj stojenko, no. Ampak sem zdaj, ko bom župan poblubim, da bom dal izven prometa stojenko, ker preveč onesnažuje mesto in ne sme biti onesnaženo mesto, no. Zdaj bi pa na koncu izrekla hvala za besedo. Gospod Gregor Macedoni mi je prav nekavalirsko vzel besedo po vrstnem redu. Tako da ureditev sprehajalnih poti in kolesarskih stez je tudi ena od prioritet zagotovitve trajnostne mobilnosti in seveda narediti občanom prijazno in varno pot seveda tako za rekreacijo in za zdravje.
Prej je gospod Kekec rekel, da pravzaprav, ko smo bili mi mladi, smo se lahko vozili s kolesi, ne glede na urejene kolesarske steze. Ja, lahko smo se vozili, ampak prometa tako gostega, tako hitrega pa ni bilo, ne? Zato je to razlika. Torej, urediti je potrebno ločene kolesarske steze, seveda od avtomobilskega prometa, zato da je varno zagotovljena, ta obroč, ki ga je že gospod Kobe dejal in seveda moram pa reči najprej to, da podpiram elaborat, ki ga je pripravil Boštjan Pucelj in se mu zahvaljujem za izčrpno in dobro, odlično delo, ki bo osnova za našo nadaljne delo za občino in seveda za vse kolesarje in dokončanje kolesarskih stez. Tako iz, to je dober zgled, da lahko posameznik skupaj s širšo javnostjo in iz prakse vnese v okolje nekaj dobrega. Hkrati bi pa rekla, da Sava Krka Bike, projekt, o katerem je govoril gospod Lubej, dejansko kot aktiven kolesar me kar malce razočaral, da ne ve za ta projekt, kajti širša javnost, internet, spletne strani in naš RRP, ki poziva vse občane, vse zainteresirane, vse aktivne občane, da se vključijo v naše izvajanje RRP in pisanje, seveda se ni javil pri nas in ga vljudno vabim v prostore razvojnega centra, da mogoče še kakšno pripombo da in da se aktivno vključi v ta projekt. Pa ni projekt samo mestne občine Novo mesto pa Krškega, ampak je projekt vseh dolenjskih občin oziroma tistih občin, ki so ob reki Savi in Krki in grejo kolesarske steze ob državnih poteh, ob državnih cestah in tudi v novi perspektivi bo do te kolesarske poti so financirane. Torej bo delež občin majhen, izjemno majhen, seveda pa varnost veliko večja. No, Novo mesto, lahko trdim, je kolesarsko mesto. Ne samo po vrhunskih tekmovalcih, ampak tudi po številnih rekreativcih, ki sem jih srečeval na svojih kolesarskih potepanjih po Dolenjski. Kako nevarno je kolesariti, sem spoznal na lastni koži. En mesec intenzive, pa dva meseca še zraven v bolnici po srečanju z neznanim voznikom. V glavnem mi je dalo še posebej misliti na to, da je treba pa spremeniti še nekaj drugega, ne samo kolesarske poti in kolesarske steze, ampak tudi kulturo vseh nas, ki se kakorkoli vključujemo v promet, pa naj bomo kot kolesari ali pa kot vozniki avtomobilov. Slovenska kolesarska mreža je bila načrtovana že pred 10 leti in jo je DRSC imel javno objavljeno na svojih spletnih straneh, potem pa je čudežno zginila. Ta kolesarska mreža je seveda povezovala ljubljanski obroč in potem na vse 4 strani Slovenije, tudi Dolenjsko, v glavnem po cesti H1, bivši stari cesti H1, in seveda nam je bilo obljubljeno, da bo tudi ta del, novomeški stari del H1 od Novega mesta do Šmarjeških Toplic, napravljen kot kolesarska steza. Premalo smo bili sitni in tečni v Ljubljani, da bi to, kar so naredili s H1, ko so jo zožali na obeh straneh po 30 cm, namesto da bi na enem koncu vzeli tist dober meter za kolesarsko stezo in jo tako tudi opremili, smo pač ostali brez vsega. Tako da mislim, da je treba biti zelo prodoren pri teh stvareh v Ljubljani, hkrati pa poiskati tiste poti, ki so vezane ki so že napravljene in so vezane na poti, ki so v lasti občine, da tako ni treba pridobivati soglasje in vseh ostalih stvari in menim, da bi v zelo kratkem času lahko naredili kar kakšen kilometr stez. Seveda pa je treba Novo mesto z vsemi sosednjimi občinami povezati s kolesarskimi stezami. Torej, gospe Mojce bi rad povedal, da mislim, da je red zelo pomembna stvar in da se reda drži posebej županski kandidat, tudi spoštovanje zakonov je zelo pomembna stvar in zato tudi mislim, da ni primerno za županskega kandidata, da v prostor postavlja na nezakonit način oglasne panoje. Ja, jaz tudi repliko, ki sem bil že omenjen z strani gospe Mojce Špec Potočar, glede prometa, ja,
lejte, takrat gostota prometa ni bila taka, ne, ampak jaz mislim, da to ni bil vzrok, da smo se več z bicikli vozili. Takrat je bil promet ravno tako oziroma še bolj nevaren, ker ni bilo nobenih omejitev čez naselja, po mestu se je veselo prehitevalo, pa smo se vendar zaradi tega vsem vozili, malo več je bilo potolčenih kolen, več druženja, pa smo vsi lepo preživeli zadeve. No, kot župan bom prvi obisk, s kolesom bom prišel do vas, no, pa boste predstavili projekt. Super, vljudno vabljeni, kultura naša se bo pa na vseh področjih dvignila. Kot sem pričakoval, smo prišli do situacije, ko imamo še dve temi, časa pa samo za eno, ker mislim, da je prav, da ob devetih nepreklicno zaključimo, saj kar se tiče naših oziroma tem, ki bojo jih predstavljali županski kandidati in da potem končno pustimo tudi publiki, da pove svoje mnenje oziroma da se oglasi. Tako da dve temi imamo, ne? Športna dvorana ali Češča vas ali Portoval in avtobusna postaja Novo mesto. Avtobusna postaja Novo mesto je bila dokaj žolčna tema že na vašem soočenju na televiziji Slovenija. Tako da mogoče, ne vem, če bo kdo izrecno se želel govoriti o nekaj povedati, bi dal priložnost, sicer pa predlagam, da gremo kar na temo športna dvorana. Zdaj, vi veste, ne, v Novem mestu že nekaj časa poteka, bi se reklo, kot nek boj dveh športnih taborov. Eni zagovarjajo dokončanje velodroma oziroma nadkritje, pokritje velodroma v Češči vasi, drugi izgradno nove športne dvorane v Portovalu. Obstajajo tudi mogoče kakšni optimisti, ki zagovarjajo obe, ampak to mislim, da je že tema za kakšno futuristično srečanje. Sedaj, rezultat vsega tega je, da nimamo nobene. Ne? Tudi to, kar imamo, v Novem mestu bi prej rekel, da so to nek malo večje telovadnice, kot pa dejansko neke športne dvorane, če mislimo na dvorano Marof ali pa dvorano Štukla. Velodrom mogoče ne bi kaj dosti govoril. Ne, veste, zgrajen je bil leta 86 za potrebe takratnega svetovnega olimpijskega prvenstva v kolesarjenju. Velodrom je ostal, zgube tudi oziroma dolgovi tudi. In nekako životari do zdaj, čeprav je v funkciji, kolesari ga porabljajo oziroma kolesarski klub Adria ga uporablja. In v zadnjem času je celo občina uspela pridobiti lastništvo nad njim, kar je zelo pomembno. Druga športna dvorana se je poredila z to idejo, da bi bilo na novo mesto prizorišče oziroma evropskega prvenstva v košarki, ki je bilo lani. Vemo, da se ta zadeva ni šla, vemo, da je nekaj denarja šlo in da imamo prav tako nič. Zdaj, kar se tiče velodroma, vemo, kad tista lokacija tam je bila ne vem, izbrana po nekih silom prilik, oziroma ni bila edina lokacija, takrat je bilo, ampak okoliče so take, da je bila izbrana lokacija v Češči vasi, čeprav recimo še vedno sem mnenja, da je bilo bolje, da bi takrat izbrana lokacija v Drgančevo, ki mislim, da je bila popolnoma kompatibilna tudi z univerzitetnim kampusom, ampak zdaj ga imamo tam, kjer ga imamo in verjetno ga ne bomo nikoli predstavili. Mogoče še o ceni stroškov. Cifre so seveda zelo različne, ampak vendarle nekako velodrom se ocenjuje, da bi nadkritje oziroma pokritje stalo nekje od 5 pa vse do 13 milijonov, medtem ko so številke za športno dvorano v Portovalu bistveno više, od 15 pa do 20 milijonov. Namen nekako za obe bi pokrivali bi bile večnamenske, pokrivali bi zelo širok spektar športnih dejavnosti s tem, da bi velodrom lahko pokrival še kolesarstvo in pa atletiko. Ne bi spet govoril o strategiji športa, ki ga ima na novem mestu, mestno občino Novo mesto in seveda, ki se ni izpolnila, kjer naj bi bil velodrom pokrit do leta 2012. Druga dvorana pa sploh se ne govori o Portovalu, ampak o Drgančevju. Zdaj bi jaz vas vprašal, kaj pa vi? Kateri lokaciji bi dali prednost in zakaj?
in kako bi poskrbeli, da bi vendarle prišli v naslednjih 4 leti do sposobne dvorane v Novo mesto. Mislim, da je to zdaj vprašanje za gospoda Kobeta. Kot župan se bom zauzemal za dokončanje velodroma oziroma nedokončanje, ampak v preureditev velodromske dvorane v večnamensko športno dvorano. In sicer bi bila to dvorana tako za kolesarski šport, kot ste povedal, za atletiko, za ostale dvoranske športe in seveda za športe se žogo. Javnosti je najbrž projekt nepoznan, ker je bil nekako vsaj zadnja leta zanemarjan. Naj pa povem, da sem v letu 10 osebno vodil projektiranje tega projekta in pripeljal objekt do gradbenega dovoljenja. Tudi omemba, da smo pred kratkim prišli do lastništva, ne drži, ker mi smo v letu 2010 dobili gradbeno dovoljenje, se pravi smo bili pred zakonodajo lastniki, ne glede na to, da je potekala tožba z ministrstvom za obrambo. Lastniki smo, gradbeno dovoljenje je pridobljeno 2010 in je bilo podaljšano, tako da se takoj po zagotovitvi sredstev lahko začne projekt z izgradno. Zdaj, glede virov, projekt je ocenjen, ta prva faza, v katera govori o pokritju in seveda urediti to, kar sem prej naštel, je ocenjena okoli 9 milijonov evrov. Z znatnim sofinanciranjem pa bi seveda v tem mandatu to dvorano lahko zaključili in imeli prvo dvorano v radiju do Dunaja, ki bi bila pokrita kot velodromska dvorana in prvo pokrito atletsko dvorano v Republiki Sloveniji. Ja, torej, mi v našem programu dajemo izreden podarek športni infrastrukturi, ker nas je tudi v ekipi večina športnikov. Glejte, kot dober gospodar bi bilo prvo potrebno nujno, da se prepreči nadaljnje propadanje velodroma. Jaz se strinjam, seveda tam ne more biti iz velodroma neka večnamenska dvorana za vse športe, lahko se pa jih nekaj pokombinira. Druga zadeva, z veliko manjšimi vložki bi si lahko prišli do nekega drsališča, plavalnega bazena, če si ga neka brestanca lahko prvošč, pol bi si ga tudi nomest lahko recimo. Kam umestiti novo športno dvorano? Zdaj, naša ocena je, da je edina smiselna varianta v Češči vasi ob velodromu. To je sicer velik dodatni strošek, ampak dolgoročno mi povejte, katero mesto rine gradno športne dvorane neposredno v center zaradi prometnih komunikacij, zaradi parkirnih prostorov, nikjer praktično se to ne dogaja. Tako da ta poskus, ki smo ga naredili, bil je drag, 6-3 milijone evrov, je bil nek strel v prazno in povožena tista strategija športa, ki smo jo leto ali dve pred tem na občinskem svetu sprejeli. Smiselna se nam zdi seveda povezava rekreacijskega parka v Češči vasi in pa športnega parka v Portovalu, ker bile tako lahko združili vsebine in dvigali kakovost življenja v mestu, povezali oba brega reke Krke in naredili tudi eno dobro prometno komunikacijo, seveda za v smislu pešpoti, kolesarjenja, po zimi nekih tekaških prog in tako naprej. Skratka, v tem delu se da naredi en res lep projekt. Zdaj sem previden. Torej, športna dvorana Portoval je na žalost zasnovana na napačnih temeljih. Dejstvo je, da so že v času načrtovanja tega projekta določeni lobi rinali v ta projekt preširoko vsebino. Zasnovana je prevelika dvorana, ne, se pravi nismo znali jeti na neko in zdržati takrat pritisk, da ne delamo 5000, ampak rečemo 3000, ker je to za to mesto dolgoročno vzdržno. In nihče, razen tisti, ki so smo na papirju govorili o denarju, mi ni rekel, da je ta projekt možno narediti za manj kot 20 milijonov. Ta projekt velja v strokovni javnosti za finančno neobvladljiv projekt, ki lahko je 25 ali pa še več milijonov. In zato po tej projektni dokumentaciji ne bo nikoli zgrajena dvorana. To se jaz upam trditi. To sem povedal na občinskem svetu, je bil ta sklep zglasovan. A veste, kaj na naslednji seji župan predlagal? Da se tisti sklep, ki ga je Macedonija na prejšnji seji predlagal, razveljavi. In veste, kaj so naredili? Še 600 jurev so dali projektantom. Torej,
Tako, to je glede Portova, se pravi, tam trenutno nimamo nič, zato je zelo težko reči, da je to prednostni projekt. Kar se tiče Češče vasi in velodroma, je to dvorana, ki je lahko nacionalni projekt. To jaz težko rečem, da je to občinski projekt, ker gre za kolesarski in atletski center. Naša občina dobi, ne glede, imamo najbolj razvito gospodarstvo v Sloveniji, dobi na glavo prebivalca to, kot vsaka manjša občina v naši soseščini. Mi si ne moremo jo, da bomo tle pokrivali ne vem kakšne regijske glomazne projekte. In jaz se strinjam, ta projekt je zelo racionalno zastavljen, pokritja za 9 milijonov je ta projektantska ocena, vendar gre za nezidano zgradbo, gre za neke vrste tak masivnejši šotor, ki pa je vprašanje, ali je tudi energetsko učinkovit. Jaz si v tem trenutku ne upam reči, da lahko občina prenese vzdrževanje enega takega športnega objekta. Seveda bojo vsi rekli, lahko tržimo, tam ne odbe nekdo tam, ampak dajte pol pripela tega investitorja, ki bo rekel, prevzamem, jim bomo plačeval vse stroške. Torej, jaz vidim, ne mudoma treba stopiti v komunikacijo za državo, ta država bo mogla decentralizirati. Po naravni poti se vse pele v Ljubljano. Jaz mislim, da neke stvari bomo mogli tudi pripeljati iz Ljubljane. Ta vreča zna samo gor vleči. In mi moramo dejansko se skupaj z atletsko zvezo, z kolesarsko zvezo zmeniti, ali je to nacionalni center. In če to dogovorimo, je to seveda projekt, ki ga treba nemudoma realizirati potem. Če ne, bo treba pa redefinirati, kje bomo imeli svojo večnamensko mestno dvorano, ki jo pa seveda v nekem normalnem obdobju moramo dobiti, ampak moramo en projekt začrtati in ga potem realizirati. V tem mandatu imamo 3 kupčke papirjev, pa 3 milijone pa pol stroškov, pa no, 3 skupčke papirjev, pa imamo parcelo. Občina športno dvorano nedvomno potrebuje, morali pa se bomo čim prej odločiti, katera lokacija je zdaj tista prava. Kako se odločiti? Potrebno bo realno pogledati naše potrebe, ki bodo pokrivale širšo, torej širšo skupnost, ne samo tako športnike kot rekreativce. Realno pogledati potem tudi možnosti, torej zasedbe, možnosti vzdrževanja, predvsem pa jasno možnost financiranja. Pridobiti bo potrebno določena sredstva in prioriteta bo sigurno imela lokacija oziroma tista varianta, ki bo finančno in tudi realno imela neko osnovo in prioriteto. Jaz sem drugače bolj zaportoval, nisem za Češčo vas toliko, kamor bi dal občinski denar, ker se mi zdi, da je bolj smotrno, da se v večnamensko dvorano investira, ker je več programov zadolži, sploh pa športe žogo in pa vse druge prireditve. To pa tako, kot rekel Macedoni, ne, treba na državo tam pritisniti, oziroma, če je to nacionalni interes, verjetno je, če je bilo tle postavljeno, tudi naj se te stvari zapeljajo. Je pa to treba vedeti, da se ni nič narobe, če se kaj zadolžimo, pa kaj z tega vidika, ne. Spet samo čakati v Kopru, tudi niso imeli stadion, ga niso postavili, so se pač odločili, ker je bil interes občine, ker so vsi se strinjali s tem, da je to njihov interes, so stopili skupaj in so postavili z občinskim denarjem, ne. Tako razmer je samo čakati, pa jokati, ali bo kaj iz kje prišlo, ali bo država kaj dala. Jaz mislim, da noben gospodar ni tak mevža, mislim, dobro gospodar ni mevža, no. Tako da, če se odločimo, da smo za to, bomo to naredili. Če je to volje občane, to volje občane, to volje župana. Tudi na ta način bi bilo treba delovati. Ja, res je. Volje občanov, volje župana. Dejansko je dejstvo, da imamo dva gradbena dovoljenja, se pravi velodrom in pa za športno dvorano. Dejstvo je, da mestna občina nima urejenega stadiona, da ima pripravljen projekt, da ima ureditveni načrt za športni park Portoval in dejstvo je, da je treba zagotoviti športnikom več priložnosti in pa prostora. Torej, športni park Portoval je treba urediti tudi za izgradnjo same športne dvorane, dejansko se lahko pridobi privatnega investitorja in seveda se na ta način lahko spelje. Dejstvo je tudi, da se velodrom mora pokriti, da je dejansko potrebno nadkriti in preprečiti propad velodroma in seveda, tako kot tukaj se pa strinjam z gospodom Macedonijem, da je to lahko in mora biti skupni nacionalni projekt,
kajti država se mora zavedati in atletska zveza in tako športna zveza, da dejansko je treba vlagati v te objekte in ne pustiti propadati. Velodrom trenutno je bil prenovljen, je v funkciji za izvajanje, vendar propada ne sme biti, če smo dobri gospodari. Torej, športna infrastruktura se mora naprej urejati in seveda nuditi tako rekreativnim kot vrhunskim športnikom, da se športne prostori nadaljujejo in uredijo. Športni park Portoval je velika iluzija. Mi smo danes v objektu, ki je bil voden tako kot razpis za projekte v športnem parku Portoval. Tukaj ima avtor projekta vedno vse avtorske pravice in ne pusti, da bi se karkoli spremenilo, zato je tudi tista cena 1,5 milijona, kar bi se drugače zrihtalo za tretjino ali pa še za manj. Isto je v Portovalu. V Portovalu avtori projekta ne bodo pustili nobenih odstopanj od projekta in ta projekt ne bo 20 milijonov, bo 30 milijonov, ker se bodo vedno lahko dodatno zmišljali, kaj lahko pri tem projektu delajo. Se pravi, sanje, tudi zgornja tribuna, se pravi, ne spodnja, o kateri smo govorili prej, ampak zgornja tribuna se ne more izvesti, zato ker je del tega projekta. Tako da ne razmišljamo o tem. Mi športno dvorano rabimo. Rabimo dvorano s 3000 sedeži, ker so taki tudi pogoji za kakršnakoli mednarodna tekmovanja in Novo mesto je mesto, ki mora imeti prostor, v katerega lahko naenkrat spravi 3000 ljudi. Ko imamo večje kulturne prireditve, ko imamo kakršnekoli druge večje prireditve, vidimo, da sta dvorani kot sta Leona Štukla in Marof, da ne govorimo o njem, premajhni in to je treba narediti. Edina varianta, da to naredimo v kratkem času, je dvorana v Češči vasi, se pravi, treba jo je urediti in narediti tako, da bo uporabna za vse. Mi vemo, da je bilo zadnje evropsko prvenstvo v plavanju na velodromu. Mi vemo, da so košarkari Lituva Sritasa igrali 8 let Euroligo na velodromu. Mi vemo, da moskovski hokejisti igrajo na velodromu. Se pravi, velodrom je prostor, ki omogoča variante uporabe, neštete variante uporabe. Ne samo kolesarstva in ne samo atletke. Je pa res, da nobenega od teh objektov ne bomo zgradili z lastnim denarjem. Za to vrsto so sredstva evropskih socialnih skladov pripravljena, v kratkem bodo te stvari tudi razpisane in takrat se je treba prijaviti s popolnimi projekti, da bomo lahko resno na teh razpisih sodelovali. In še enkrat, da potrdim, izključno športna dvorana v Češči vasi. Mislim, da sanjamo, ne? Preveč. No. Naša zavest je še tamle nekje v letu 2008, mislim, mi realno se pa nahajamo v situaciji, v kateri verjeten je škoda zgubljati preveč besed, sploh o Portovalu, ne, ker tisto, tako, mislim, tisto je absurden projekt. Jaz bi rad, da bi, enkrat bi se rad srečal s gospodom kmetom, ki je to prodal občini, pa mogoče, če so šle kakšne provizije komu, da mogoče občanom pa malo krompirje razdeli, no, da imamo še mi nekaj od te prodaje. No. Drugače pa ne vem, če se zavedamo vsi tukaj, da so vrtci postali za nekatere naše osnovnošolce nedosegljivi iz revnejših družin. Tako da dajmo začeti reševati te za občino finančno nezahtevne stvari, za občane so pa to eksistencialno bistvene stvari, se pravi, da bodo ljudje lahko svoje otroke, da se bodo lahko športno udejstvovali. Ne. Mi se pogovarjamo zdaj tukaj o nekih velikih evropskih prvenstvih, na vse zadnje, to je pač zabava za množice, pa zaslužki za pač neke ljudi, ki se profesionalno športom ukvarjajo. Vem, da so stranski učinki, vem, da to spodbuja ljudi k gibanju, ampak mislim, Novo mesto se mora malo spremeniti svojo filozofijo o teh velikih tem, ne, od katerih se itak nič ne zgodi, gremo pač stvarem, ki pač ljudem omogočajo normalno življenje. Dajmo klubom, dajemo jim denar,
za delovanje, klubi pa potem ta denar, ki ga dobijo od občine, pa še nekaj morajo sami izbrati, plačujejo nazaj agenciji za šport ali občini za najemnine. Ne? Skratka, dajmo te stvari urediti, da se bomo lahko najprej normalno rekreirali, potem pa bomo plesali po vseh teh dvoranah, pa prišli bodo iz Amerike, pa iz Evrope, pa bomo imeli šov. No? Sam dajmo najprej. Tudi, to je lažna alternativa. Ne? Ta dvorana Portova ali itak bila umetno ustvarjena, zato ker je nekdo hotel pač pobrati provizije, vse stvar je zelo jasna. Ne? Sam jih je pobral manj, ker je stvar pač zelo hitro propadla. Ne? Bi pa naredil nekaj v Portovalu in to je temeljito revizija vsega, kar se je dogajalo. No? Pa tudi mogoče glede velodroma bi tudi rad slišal, zakaj tega, ne? Vse so bili že evropski razpisi ali državni, so bili projekti pripravljeni, pa so kar nekako čudno ne? Bili niso bili porinjeni dovolj odločno na te razpise in tega pač ta velodrom bi po mojem že lahko bil v malo lepših časih kot so danes, projekti so bili pripravljeni, država je bila zainteresirana za to, ampak tukaj so pač kroge, ki tam verjetno niso videli interesa svojega. Druga razlaga jaz nimam. Hvala lepa. Še ne kratko repliko, sicer nam je pa čas potekal. Čisto kratko. Zdaj, na predstavitev gospoda Macedonija. Zdaj, objekt je sprojektiran seveda skladno s predpisi, se pravi tudi tako, da je energetsko učinkovit. Pa mogoče še pripomba na gospoda Vidica, občinski proračun je zadolžen do skrajnosti, tako da zadolževanja ni več. Hvala lepa. Jaz se zahvaljujem vsem, tukaj prisotni, da ste zdržali to torturo in seveda vsem nastopajočim. Ura je 9 in bilo, tako da zdržali smo 2 ure in pol, kar je, mislim, da velik uspeh. Obravnavali smo zelo težke teme, ki jih seveda, kot sem že rekel, 10 let in še več se niso premaknile. Tako da vsem tukaj gostom se zelo zahvaljujem za ta del, zdaj pa bi prosil še, če ste že zdržali do tukaj, pa vendar dajte izkoristiti priložnost, vprašajte županske kandidate, seveda prosim, da se skušate držati prostorske tematike, kaj pač bi vi želeli oziroma kako, kaj bi jih imeli za vprašati iz področja urejanja prostora. Prosim, izvolite. Kandidatom za svetlo prihodnost. To je najprej, drugo bi pa prašal, oziroma jaz sem eden od predstavnikov glavnega trga 28 ali pa solastnikov, kjer je gospod Križman že omenil, kako je lepa streha. Namreč mi kot projektanti smo pripravili projekt za ta. Občina pa nam ni izdala niti projektnih pogojev za to. Mislim, da je razlog pa v tem, da sem jaz eden od tiste peščice občanov, ki je preprečila izgradno oziroma obnovo tržnice. In zdaj jaz bi prašil tudi vse kandidate, kakšen odnos boste vi vzpostavili do občinske uprave, ki je v bistvu reagirala na ta način, da je nam onemogočila obnovo glavnega trga oziroma glavnega trga 28, hkrati pa seveda naložila breme, da smo mi kot peščica občanov tisti, ki smo preprečili izgradno tržnice. Hvala lepa. Jaz bi odgovoril na prvi del tistega vprašanja. S tem, ko sem govoril o tej strehi, sem razmišljal o tem, da občina mora pomagati lastnikom, ki pač ne morejo pokriti teh strehe s subvencijami. Če smo subvencionirali fasade pred nekaj leti, pa verjetno jih bomo še kdaj, če bomo hoteli mestno jedro spremeniti, je seveda treba subvencionirati tudi te stvari. V tej smeri je bilo mišljena moje razlaganje, če pa nič. Za občinsko upravo, kako bo ste občinsko oziroma županski kandidati uredili, da bo delovala tako, da bo v korist občan, ne pa samo mislim, da sem to povedal že prej, tako da ne bom se še enkrat ponavljal. Hvala. Izvolite, gospod Koncilja. Moderator, a lahko županskim kandidatom nekaj povem, ne pa vprašanje. Ja. Jaz bi vam nekaj na srce položil, kdorkoli bo izvoljen za župana, da ravno na primeru velodroma v Češči vasi bom povedal dogodek, ki se je zgodil. Če se ne bi zgodil, bi danes sigurno bil
velodrom takšen, kot mora biti. Pripravili smo kompletno investicijsko dokumentacijo z investicijskim programom za nadkritje kot prva faza in potem nadalje za vse te športe in podzemno in nadzemno in tako dalje in tako dalje. Termalna voda je tam od spode, smo predvideli tudi termalne bazene, skratka, kompletno infrastrukturo. Kaj se je zgodilo? Prišli smo s tem projektom na občinski svet, predstavljamo, poslušamo, pa ostane Jože Derganc, pa pravi, ja, vse lepo in prav. Ampak mi ta projekt ne bomo podprli, samo zato, da se ne bodo ta črni hvalili, kaj so naredili. Šola iz vsega tega. Vidic je navedel primer, da ste na občinskem svetu imeli neko dogovor, če bo predlog iz opozicije prišel, nikar ne smete ga podpreti. Na srce vam polagam, ne delite se na naše pa na vaše, pa kdo bo kaj, pa kako bo kaj, če bo ideja in projekt dober za vse nas ljudi, ki živimo na tem področju, potem ga ne glede na politično opredelitev in pripadnost podprite in spelite do končne realizacije. Če boste to naredili, boste največ naredili. Hvala. Dobar čar, hvala lepo za besedo, jaz sem Alojz Kobe. Županski kandidat magister Jože Kobe je omenil, da je pridobil 81% vseh evropskih in državnih sredstev za izvedene projekte. Med kandidati vas je kar nekaj, ki ste podžupani in že dolgo v teh funkcijah, pa me zanima, kaj ste pa vi v tem vaših mandatih pridobili. Hvala. No, verjetno zdaj, oh, izvolite, izvolite. Jaz sicer ne na strani občine, ampak lahko povem, da sem za zdravstveni dom pridobila evropska sredstva za energetsko obnovo in razvoj z milijon evrov. Pardon. Ja. Kot direktorca razvojnega centra od leta 2007 smo skupaj tudi z gospodom Jožetom Kobetom preko razvojnega centra v razvoj regiji pripeljali mestno občino s 4 projekti na prvem mestu v tem programskem obdobju, torej počrpanih preko 5 milijonov evrov, s tem, da smo peljali tudi preko Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja v tem programskem obdobju je bilo več kot za 2,5 milijona projektov oziroma 50 projektov narejenih na podeželju z civilno inicijativo in v bistvu se je podeželje razvilo precej na tej osnovi. Seveda pa smo v preteklem predpristopni pomoči pripeljali 56 milijonov evrov projektov, v tem obdobju pa še 87 milijonov evrov projektov za drugo infrastrukturo, naj od tega omenim, izgrajeni podjetniški inkubator pod Breznik, ki je bil sofinanciran strani Evropskega sklada za regionalni razvoj v 1,87 tisoč milijoni evrov in še bi lahko naštevala projektov in prakse na področju črpanja evropskih sredstev iz vseh skladov, razen kohezijskega, za katerega pa razvojni center ni zadolžen in se pelje preko ali javne komunale ali pa preko drugih institucij. Jaz bi mogoče to, kar je gospod Koncilja dela, kar je gospod Koncilja, naš nekdanji župan, povedal, se mi zdi zelo pomembno. Mislim, da moramo začeti spoštovati funkcijo občinskega svetnika. No, mislim, tukaj se sklepajo koalicije, ki imajo tudi svojo kadrovsko vedno ne, podlago, ampak mislim, da je pač treba začeti. Vsak občinski svetnik, vse tudi smo kandidati za občinski svet, nekateri vsaj, more imeti nek projekt, po moje, no, ki ga fura, ne, da tako rečem, in župan mu more dajati pri tem polno podporo. Glede državnih sredstev se verjetno bo Gregor isto povejo kot jaz. Ja, v civilni družbi, v zavodih ali pa v društvih nevladne organizacije v Novem mestu, jaz mislim, da smo zelo uspešni pri pridobivanju evropskih oziroma državnih sredstev. Mi še pod okriljem založbe Goga, pa potem samostojno kot Revija Park, smo kar nekaj teh sredstev pridobili za bičanje mestne občine, no, sicer nekaj dost pomagalo, no, ampak vendarle, no, ta denar je šel za neke projekte.
Torej, jaz nisem sam osebno nič pridobil, vedno je bilo to skupaj v ekipah in sem na to ponosen in je treba sodelovati, pa mislim, da tega ne bi želel naštevati. Zdi se mi, da moja vizija, moj pogled je, da moramo veliko več narediti, kot danes naredimo. Občina Šentrupert ima 15-krat manj prebivalcev kot občina Novo mesto, pa trenutno pelje 2-krat več evropskih projektov. Se pravi, je 30-krat bolj učinkovita pri evropskih projektih. To, da mi v milijonih štejemo regijske projekte, ker smo pooblaščeni od vseh občin v soseščini, to ni noben način. Mi se še na regionalne razvojne spodbude, kjer imajo občine rezervirane svoje kvote, za leto 14 in 15 nismo prijavili niti enega projekta. Mi smo rezervirani dve karte. Mi smo za tržnico, ki ni pridobila gradbenega dovoljenja, pa ni noben odreagiral. To se ne vem, ali občina je razvojni center, to gospa Špecova povedala, kdo ni pravi čas odreagiral. In bila je vodovod in kanalizacija Šentjošt. Je projektna dokumentacija in se nismo prijavili. Spet, ne vem, 85%, ne? Nismo se prijavili. Se pravi, iz kohezijskih sredstev, za regionalne razvojne spodbude, tam, kjer so rezervirane sredstva skor, ne? Ker je treba minimalno tekmovati, samo s tistimi, ki so tudi na listi. Se nismo niti prijavili. In 14 in 15 bomo brez. In potem gledamo v časopisi, kako gre recimo tam župan občine Straža v polnoči na bencinskem servisu, zato da bo dal minuto čez polnoči, ki je en od kriterijev, kdo prej pride, ne, je tudi preobravnavan. Dajte, jaz tega ne morem razumeti. Jaz mislim, da je vizija se zgledovati po teh manjših, dinamičnih občinah za učinkovito občinsko upravo. Oprostite, Novo mesto ni primer tega. No, mogoče bi jaz povedala pa pojasnila, da tudi občina Šentrupert je vse projekte preko Evropskega sklada za regionalni razvoj peljala preko razvoja regij in pridobila skupaj z razvojnim centrom te sredstva, tako da vse projekte dobro poznamo in so primer dobre prakse, res so, tudi Zlati kamen jim seveda pripada. Je pa tudi res, da je, kot je bilo omenjeno, recimo za oba projekta, za tržnico in pa za kanalizacijo in vodovod Šentjošt, se je občina pripravila projekte, tukaj nima razvojni center nič. Razvojni center, katerega naloga pa je, da pripravi in umesti vse dokumente, da MGRT oziroma ministrstvo sprejme in potrdi projekt, pa je uvrstila projektno dokumentacijo za to, da bi lahko občina počrpala sredstvo. Zakaj pa ni počrpala oziroma se je ustavila projekte, je pa zato, ker sem že tudi prej omenila, tako kot tis milijon, ki sva prej omenjala, pa 95%, takrat sredstev ni bilo, v proračunu ni bilo denarja in zato je občinska uprava, vede direktorica, določila, da se pač ustavijo vsi projekti in tudi župan je potrdil, da teh projektov ne bo. Torej, nova priložnost, sredstva bodo na novo zopet in dejansko projektna dokumentacija do faze gradbenega oziroma izbira izvajalce je narejena. Hvala, pa še vidim še dve rep. Tukaj še dva. Samo ena kratka replika. Jaz mislim, da bilo treba na to, da bomo imeli 50.000 za program v mestnem jedru in 100.000 za sofinanciranje vodovoda in kanalizacije Šentjošt misli takrat, ko ste blokirali in ko ste sklepali pogodbo za RIC. Mi tam 300-400 jurov vsak let vržemo stran. A veste, to ste preprečili, da bi se 2011, pa je to gospa Milena, pa ste bili vi, gospa Mojca in gospod Travko, vsi trije ste glasovali, da se to ni ta prav čas preprečilo. Da se bolj držimo prostorske teme, ne pa zgodovine občinskega sveta, še mogoče, če prostorsko. Ja, odgovoril bi na vprašanje, rekel iz publike. Zdaj, tudi mislim, glede pridobivanja evropskih sredstev, to ni stvar posameznika, ampak moje cenjene dobre usklajene strokovne ekipe. Jaz tudi menim, da nekaj jih je bilo pridobljenih tukaj v mestni občini, vendar očitno ne dovolj. Če ne bi imeli v brusnicah ljudi na ulici, v protestu, če ne bi danes v bistvu morali vodo prekuhavati in tako naprej. Skratka, bilo je nekaj narejenega, ne pa dovolj, tako da se s tem ravno ne moremo mogli pohvaliti. Lepo, aha, vidim, da imamo tukaj še dva. To je prvi zdaj. Hvala. Grajno Klinčič. Franci, bravo za povedano. Društvo arhitektov seveda pohvala za vse pravokotne mize v teh letih. Žal ste bili premalo slišani, upam, da so vas slišali kandidat in bodoči župan in vas bodo seveda aktivno vključili v planiranje vseh posegov v prostor ali ostalih stvari. Novo mesto se dosti krat pohvali kot regijsko središče. Čeprav regije nimamo, gospodarsko zelo močno in tako naprej.
Pa se vprašam, kaj tako veličastnega in mogočnega v Novem mestu imamo, da se lahko kot regijsko središče pokažemo v Sloveniji in širše. Na en projekt bi rad opozoril, katerega vam polagam na spisek naborov projektov na zelo visoko ali nejo. Novo mesto se imenuje mesto Situl. To po moje malo kdo v Novem mestu ve, sploh pa v Sloveniji, kaj šele v Evropi. Pripričan sem, da je to projekt eden redkih, ki lahko iz enega evra rodi dva evra ali še več. To je projekt, ki je vsekakor lahko v visoki meri financiran strani Evropske unije, torej z nepovratnimi sredstvi, za Novo mesto kot regijsko središče, pa to pomeni ogromno, ogromno. Veliko turistov bo prišlo v mesto, kar pomeni, vemo, kaj potem to pomeni. Vse teme, o katerih so se danes govorili, pomeni, da bo s tem, ko turisti pridejo v mesto, vse to lahko videli in izkoristili. Sicer delamo izključno samemu sebi in samo občanom Novega mesta. Če smo regijsko središče, delajmo širše. Hvala. Se strinja, to je dobro, se pravi. Geološki park je umeščen tudi v regionalni razvojni program za obdobje 2020 in seveda tudi bo do viri sofinanciranja, je pa res eden izmed najpomembnejših, kajti je svetovnega pomena in bi jaz rekla Gregorju, da seveda dobro, da je upozoril, ker na to se moramo vsi zavedati in biti ponosni. Hvala lepa. Še kaj na to temo arheološkega parka, ali gremo potem naprej? Klavdija, prosim. Lepo pozdravljeni, Klavdija Kotar je moje ime. Me veseli, da smo prestopili v polje kulturnega. Jaz bi samo navezala na kulturno strategijo, o kateri ste govorili na začetku. Kulturno strategijo so zapisali vsi večji kulturni producenti znotraj mestne občine Novo mesto, od Anton Podbevšek teatra, kulturnega centra, Goge, Lokal Patriota in tako naprej. Zadnja je bila izdelana za leto od 2008 do 2013. Če bi si jo utegnili prebrati, bi ugotovili, da pravzaprav nič od napisanega, kar smo predlagali, ni bilo uresničeno. Edina zadeva, ki nekako meji na uresničljivo, je bila obnova takratnega doma kulture, danes Anton Podbevšek teatra. Zelo obžalujem, da tukaj ni več oziroma, da danes ni prisoten ravnatelj tega gledališča oziroma direktorica kulturnega centra, oba dva imata podobno zgodbo. Ko se je torej obnavljal Anton Podbevšek teater, je bila v bistvu ker ste vi morda večji strokovnjaki popravili, prijava, ki je bila narejena za evropska sredstva, je bila tako slabo narejena strani mestne občine oziroma tistega, ki je bil za to zadolžen, da je bila zavrnjena v prvi fazi, zato je prijavo pomagala izpolniti strokovna služba Krke tovarne zdravil. Podobna zgodba se je zgodila tudi z obnovo kulturnega centra Jana Zatrdine. Torej, to strokovno službo, ki jo občina ima, očitno ni dobra. Jaz bi želel, ja, tukaj imate prav in tudi da se je potrebno zauzemati tudi, da bi poleg mestnega arhitekta imeli tudi projektno pisarno, no, katero bi se eksplicitno ukvarjala, tu imajo v vseh mestih, večjih mestih, mestnih občinah v Sloveniji, tu že imajo, sem mišljeni imamo te projektne pisarne, katera bi bila k temu usmerjena. No. Tako da, tle je ta ključ, no, in tle je tudi treba narediti korak v to smer in razmišljati. Če zdaj nismo bili tukaj neuspešni, mogoče to je nek pokazatelj, ne, da nekaj pa le treba narediti, ne, tako da se strinjam. No. Očitno je. Jaz mislim, da v občinski upravi ogromno ljudi, strokovnjakov, ki zelo dobro delajo, ampak problem je pač v vodenju in v prioritetah, ki je očitno, so slabo zastavljene prioritete, vodenje pa pač očitno ga ni, ne, oziroma je slabo delo, slabo koordinirano, zato prihaja do takih stvari. Jaz sem prepričan, da na občini so ljudje, ki znajo izpolniti te prijave, tako da verjetno je potrebna ena taka prevetritev v tej vodstveni strukturi v občinski upravi. Hvala lepa. Izvolite. Samo replika gospodu Kekcu.
Seveda, projekti se vodijo skupinsko, en človek ne pomeni nič. Naj pa povem, da za vse projekte, ki sem bil zadolžen in so se jih lotil, sem jih speljal, za razliko od Cerada in hidravličnih izboljšav vodovoda, ki pa niso bile speljane, kljub temu, da se je Cerad začel že leta 2005, odvodni sistemi pa 2007, pa do danes ni od nobenega projekta še nič. Hvala. Ima še kdo iz publike kakšno vprašanje? No, pa pa... Vodo in stavbo in to, mislim, veste, eno so stavbe, eno je pa vsebina, a ne? Stavba ni nič, če nima vsebine. In če se ne motim, gospod Kobe, ste prav vi govoril o tem, da je kultura na nek način lahko v novem, mislim, da je kultura v Novem mestu nadstandard in da bi bilo ravno, recimo, gledališče oziroma kulturni center Janeza Trdine potrebno na nek način racionalizirati. Pa se vprašam, koliko so lahko te zavodi, glede na to, da sem pravzaprav v nobenem zavodu nisem zaposlena, imam pa do obeh zavodov zelo veliko afiniteto. Koliko lahko v bistvu še racionaliziraš, če pogledamo pač programska sredstva, vsebinska sredstva, ki jih dobijo zaposlenih, je pa pravzaprav 10 ljudi, praktično pa vsi od teh 10 v obeh zavodih delajo verjetno 150%. Nisem govorila o vodi, ampak o kulturni strategiji. Tukaj vendarle mislim, da ta tema že mečkem presega prostorsko problematiko, ker smo se tukaj zastavili. Tudi ura je pozna, ne vem, si bi na kratko hotel odgovor, da gač pa dejansko mislim, da bo dobro tudi na to temo, ko što so očene napraviti, ker to je že, mogoče malo naprej. Ja, ampak eno kratko repliko pa res bi prosil, da začnemo. Bomo enem stavku. Zdaj, seveda, izjava je bila vzeta iz konteksta. Jaz sem na predstavitvi govoril, da občina dobi toliko in toliko namenskih sredstev za delovanje in samo z racionalizacijo nekaterih dejavnostih lahko obogatimo druge. Sem pa tudi povedal, da seveda določeni projekti na področju kulture so nad standard, ne zato, ker ga Novo mesto ne bi potrebovalo, ampak zato, ker ni pokrit z nivoja države s sofinanciranjem. Se pravi, mi financiramo določene kulturne projekte iz namenskih sredstev, ki niso namenjeni kulture, to sem povedal. Seveda pa nisem proti kulturi in tudi slučajno ne, in kultura mora biti in Novo mesto je mestna občina Novo mesto in ne mora biti primerljiva za Šentjernejem ali pa za eno Mirno Pečjo. Hvala, jaz mislim, da bi lahko zaključili. Najlepše zahvaljujem vsem županskim kandidatom in vsem, ki ste prišli. Kratko v imenu društva arhitektov Dolenjske in Bele krajine sem lepo zahvaljujem in pričakujemo, da bo novi županski kandidat posvečal večjo pozornost prostorske problematike, kot je bilo to do zdaj. Hvala lepa.